Dobro večer, lep pozdrav gledalke in gledalci. Pred nami še zadnja tekma osmine finala slovenskega nogometnega pokala v Lendavi med domačo zasedbo Nafto 1903 in Rogaško. Gre pravzaprav za zanimiv obračun, ki bo pokazal tudi na razmerje moči, kajti Rogaška je deseto, torej zadnje uvrščeni prvoligaš, no na drugi strani pa lendavska Nafta, na prvem mestu oziroma deli prvo mesto v drugoligaškem nogometnem prvenstvu, torej nekako primerjava med zaenkrat najskromnejšim prvoligašem in pa ekipo, ki računa, da se ponovno prebije v prvoligaško tekmovanje. Na sredini igrišča pred začetkom obračuna sodniki Denis Šabanagić iz Ljubljane, pomočnika sta Aleksandar Kasapovič iz Ljubljane, prav tako ter Matej Vojska Zdoba, ter oba kapetana, kapetan gostujoče zasedbe je številko 44 Žan Flis, domači kapetan pa nosi številko 14, to je Mitja Novinič. Tudi danes seveda Nafta v tradicionalni modri športni opremi. Najprej pa predstavimo gostujočo zasedbo ekipo Rogaške. Ajdin Mulalić je med vratnicami, številko 6 ima Jan Majcen, 11 Matic Marcius, 16 Cene Kitek, 22 Oliver Kregar, 27 Sim David, 33 Antonio Majcenič, 34 Matija Ruškovački, 44 že omenjeni Žan Flis, 47 Marko Prenk Palaj in 99 Roberto Mendes, to so torej varovanci Oskarja Drobneta. V sredini igrišča pa bo krenila domača zasedba pod taktirko Jožefa Božaka, Ervin Nemet je med vratnicami, 8 rok Erniša, 95 David Gergo Zoltan, 77 Blaž Ur, 19 Blaž Sintič, Mitja Novinič, kot rečeno, številko 14, v logi kapetana, 37 Mihael Rebernik, 2 Josip Vujca, 20 Žan Bešir, 9 Toni Lun Bončina in 10 Stjepan Oštrek. To je torej enajsterica domačega trenerja, ki ni dobro krenila v spomladanski del tekmovanja v drugoligaškem prvenstvu. Gorica je bila v nedeljo boljši tekmec tu in sicer skar visoko zmago. Na drugi strani pa je Rogaška sicer še vedno na zadnjem mestu prvenstvene razpredelnice v prvoligaškem tekmovanju, toda le še dve točke oddaljena od ekipe Kalcer Radomlje, ki je na devetem mestu, Aluminij je že malce više in sicer 24 točkami. Ampak tokrat priložnost za preboj v naslednji krog pokalnega tekmovanja, ki je v letošnji sezoni pravzaprav že poskrbel za nekaj presenečen tule dober poskus gostov, vendar pa mimo vrat, ja, težka situacija, kljub vsemu udarec, leda ni bil dovolj natančen. Torej v letošnjem pokalnem tekmovanju v osmini finala oziroma tudi že prej kar nekaj rezultatov, ki so za marsikoga presenetljivi, ampak pokalno tekmovanje vselej zna ponuditi kakšne zanimive rezultate, zato tudi pravijo, da je pravzaprav pokal priložnost za niže rangirane ekipe, da morda pridejo do kakšnega odmevnejšega rezultata in se morda prebijajo tudi vse do pokalnega finala, v katerem letos ne bo lanskih rivalov, torej Maribora in Olimpije, torej tudi branilcev naslova ljubljanske Olimpije ne bo. Olimpija je danes popovdne na stadionu v Šiški v športnem parku doživela poraz. Dvakrat je vodila proti Kopru, nazadnje pa sorazmerno visoka zmaga Kopra 4-2. Mura pa je danes popovdne premagala v gosteh Čardo Martijanci s 3-0. Torej, Nafta 1903, Rogaška, zadnji obračun osmine finala pokalnega tekmovanja, tu le še enkrat dobra reakcija domačih nogometašev. V tem krogu sicer pod Vinci Triglav Kran 0-1, za se vidim Ilirija 1-3, Beltinci, Klima, Tratnik, Avtorajh, Ljutomer 5-0, Sija Kroni, Jesenice, Gorica 1-3 in pa že omenjeni obračuni, ki so prinesli torej slovo dveh prvoligaških ekip, glede na to, da sta pač po dva prvoligaša tudi igrala, sta bila torej par. Tule še ena dolga podaja proti domačim vratom brez težav za vratarja Nemeta. Sicer
so imeli igralci Nafte zanimivega tekmeca v 16. finala in pripravili kar svoje vrstno presenečenje, saj so po najstrožjih kaznih izločili Celjane, torej vodilno ekipo prvoligaškega tekmovanja. Rogaška je Ljubljano premagala s 3-1 v 16. finala, ko se je pokalno tekmovanje tudi začelo na nivoju celotne države. Predtem je tekmovanje potekalo v okviru medobčinskih nogometnih zvez. Še enkrat gredo v napad gostujoči nogometaši, torej pritisk varovancev Oskarja Drobneta. V teh uvodnih trenutkih enkrat so tudi že sprožili proti vratom domače zasedbe, vendar brez dela za Ervina Nemeta. Tule še enkrat izbijejo dolgo žogo v napad, Nafta je odreagirala dobro. Potem pa še en skok, kot kaže, tudi udarec in sodniška piščalka se je oglasila. Prosti strel bo to za ekipo Nafte. Nafte, ki je že igrala tudi v pokalnem finalu v tisti covidni sezoni. 19-20 takrat obračun v nacionalnem nogometnem centru Brdo, zmaga Mure z 2-0. Medtem pa nadaljevanje akcije, tokrat domače zasedbe. Ja, če gledamo na lestvico, na kateri je Rogaška zadnji prvoligaš, Lendavska Nafta, pa drugovrščeni drugoligaš, potem bi lahko nekako rekli, da morda enakovreden dvoboj danes, ampak eno je seveda teorija, videli pa bomo, kaj bo na zadnje prineslo dogajanje na sami zelenici, kjer Lendavska Nafta ni uspela priti do za mnoge pričakovane zmage v prvem krogu spomladanskega dela prvenstva. Tu so še enkrat igralci Rogaške, ki nadaljujejo z napadom, še enkrat podaja proti igralcu, ki je v konici napada, to je Mendes, izgubljena žoga ponovno izven igrišča. Torej Maribora in Olimpija, ki sta najuspešnejši ekipi v pokalnem tekmovanju, 9 zmag Maribora, 4 Olimpije in sicer tiste stare Olimpije, če lahko tako rečem, in tudi te nove. No, 4-krat pa prvak tudi Koper, ki se je uspel prebiti v četrtfinale pokalnega tekmovanja. Tudi Gorica je še v igri, ki ima 3 naslove pokalnega zmagovalca, pa tudi Mura za eno zmago. No, potem pa kar nekaj ekip, ki so bile v finalu, pa recimo niso nikoli osvojile naslova Primorje, Aluminij, Korotan, Dravograd in kot rečeno tudi Nafta ter Bravo. Bravo v predlanski sezoni, ko ga je v Celju Koper premagal s 3-1. Olimpija je bila v zadnjih 10 letih uspešna v pokalnem tekmovanju. Kar 4 naslove je osvojila, predtem pa tudi Maribor, ki je bil na zadnje pokalni prvak v sezoni 2015-2016. No, medtem pa boj predvsem okrog sredine igrišča na obračunu v športnem parku v Lendavi, kjer domača zasedba zaenkrat ne najde pravih rešitev proti postavitvi gostov. Tudi tokrat izgubljena žoga, morda spet obetavam napad, pa prekršek. Prekršek kapetana domače zasedbe, ki je nepravilno oviral Marciusa in prosti udarec bo to za varovance Oskarja Drobneta. 7. minuta v prvem polčasu, torej zaenkrat še brez povsem razkritih kart na tem obračunu. Ja, takole Rogaška pa že z nekaj več prostora v nadaljevanje, brez prekrška, ne vendarle. Oglasila se je tokrat piščalka Denisa Šabanagiča, ljubljanski sodnik deli pravico na tem obračunu. In videl je spotikanje, zato je Rogaška tudi prišla do priložnosti za prosti strel z velike razdalje, tako da ni pričakovati, da bi poskusili neposredno zapretiti Ervinu Nemetu. Jozef Božik je torej strateg domače zasedbe, malce kasneje tudi pogled na njegovo klop za rezervne igralce, najprej pa priložnost Rogaške. Pri
predložek proti robu kazenskega prostora, pravzaprav na drugo stran, ampak brez težav za domačega vratarja Ervina Nemeta, ki je šel pravočasno v pravo smer. Luka Andrašec je drugi vratar, pravzaprav dva vratarja, Safet Jahić je tudi vratar na klopi Lindovske Nafte, igralci pa Marko Bezjak Čuček, Tin Polič, Silvio Pigac, Jan Rajh, Stjepan Igrec, Niko Zamuda in Anej Horvat. In pa še klub Rogaške, drugi vratar je Rok Vodišek, Rok Pirtovšek je še tam, pa Talison Alves Charles, Nikša Vujčić, Patrik Mijić, Sean Šačvel, Luka Kambič, Gal Kureš in Alen Korošec. Tu je še ena akcija gostov, ki je bila zaustavljena, pa poglejmo, če bo uspešen protinapad zaustavljen, protinapad domače zasedbe na sredini igrišča, kjer se je Rudovoštek tule pa iz obrata udarec, dobro je odreagiral obrambi, Blaž Urh preprečil je, da bi šla žoga neposredno proti vratom, tule so že bili gostje, malce bolj nevarni, ampak domača obramba je dobro posredovala, še ena podaja gre v globino, tudi tokrat Blaž Urh, ki zaposluje svojega vratarja. Rogaška nima kakšnih posebnih uspehov, sicer Rogaška ustanovljena leta 1999, ta nova Rogaška, sicer so imeli v Rogaški Slatini prvoligaša že v začetku samostojnosti, a tule pa še enkrat prek celotnega oziroma prek širine in rešil je domači vratar, tale nevaren udarec. Zdelo se je, da bi ga žoga že lahko pretentala, toda na zadnje brez spremembe. Ja, zanimiva situacija, malce iz vrat je bil domači vratar, ko ga je poskusil pretentati igralec Rogaške. Rogaška še enkrat pritiska, še ena podaja v kazenski prostor, še en skok, mimo gola. Mimo gola je tokrat meril Mendes, ki je kar aktiven v konici napada. Dvakrat zapored so pošteno zapretili nogometaši Rogaške in v tem trenutku pravzaprav kar nekaj več dela za obrambo Nafte oziroma tudi za samega vratarja. No, Žoga še enkrat z igrišča ponovno pripada igralcem Nafte. Ja, kar težave imajo sedaj gostitelji pri prenosu igre v napad. Tule vendarle, ampak tudi ta akcija je bila kar hitro zaustavljena, tako da spet brez zaključka, zato pa sedaj Lendavčani nevarni, žoga pa je končala v kotu, odbitek in tule prvi pravi napad domače zasedbe, ter tudi prva podaja iz kota v 11. minuti obračuna. Torej Nafta ima sedaj prekinitev, ki lahko ponudi tudi kaj več. Ja, pravzaprav je domačemu vratarju tudi okvir gola malce pomagal pri tistem prejšnjem poskusu, ki sem ga omenil v 10. minuti, ampak tule sedaj Lendavska Nafta v akciji pred vrati gneča, nazadnje pa dobro posredovanje vratarja Ajdina Mulaliča, potem ko je prvič resneje zapretila Nafta, kot kaže pa ima gostujoči nogometaš nekaj težav, kot kaže gre za mišico ali celo za kakšen zvin, v vsakem primeru prekinitev v Lendavi in potrebna bo pomoč na igrišču. Pravi igralec, ki je bil najbolj aktiven v konici napada, ima sedaj nekaj težav in hitro bomo videli, ali bo prišlo tudi do kakšnega signala proti klopi, da bo moral Oskar Drobne morda pripraviti zamenjavo. Dominik Beršnjak je pomočnik gostujočega trenerja na klopi Lendavske Nafte v tej trenerski vlogi zgolj Jozef Božik. Sašo Krajnc je uradni predstavnik ekipe, Franc Požga pa tehnični vodja. Trener vratarjev Rogaške je Franc Vodušek.
Kaj kaže sedaj tale poškodba gostujočega nogometaša, ki je sicer na nogah, kot kaže, bo lahko nadaljeval z obračunom, mora pa seveda sedaj z igrišča, glede na to, da mu je bila nudena pomoč. 13. minuta v prvem polčasu, še brez spremembe, bliže zadetku so bili gostje iz Rogaške Slatine. Ki imajo 5 zmag v domačem prvenstvu, 15 porazov, 4 remije minus 24 v zadetkih, no na drugi strani pa Lendavska Nafta, 4 poraze, samo 12 zmag, 3 remije in plus 16, ampak Beltinci so v tem trenutku na vrhu tudi z boljšo gol razliko, sicer ob enakem izkupičku, torej zmag remijev oziroma porazov. Leda imajo 19 zadetkov plusa. Medtem še enkrat akcija Rogaške, ki je zaustavila napad Lendavčanov, že preden bi žoga prišla na sredino igrišča. Pa še en prenos igre. Na zadnje, kot kaže, prepoveden položaj, tako da žoga pripada ponovno domači ekipi. Spet bodo šli prek Blaža Sintiča v napad Lendavčani. Vendar pa visoko, kar ofenzivno naravnana formacija Rogaške, ki že na polovici Lendave poskuša priti do morda kakšne ukradene žoge ali pa izkoristiti kakšno napako. Recimo tule je bila ena v podaji, medtem pa gredo ponovno gostje v napad, spet podaja proti vratom in tokrat so do prvega kota prišli tudi gostje iz Rogaške. 1-1 je sedaj v kotih, ko teče 15. minuta prvega polčasa. Rogaška s prvo prekinitvijo, ja, vsi se bodo kar precej proti vratarju nagnetli, tako da bo imel dodatne težave. Precej dela seveda v takšnih situacijah. Tudi za sodnika ostra podaja, pa potem še ena odbita žoga, na njej pa prvi nogometaši Lendavske Nafte, nad njimi prekršek, torej Nafta 1903, spet pri žogi zaustavili so napad Rogaške in ponovno lahko začnejo razmišljati o novi napadalni akciji. Še enkrat žoga na drugi strani. Sicer sta se ekipi merili v lanski sezoni v drugoligaškem tekmovanju. Tekma v Rogaški se je končala s 3-3, no tu na zadnje v Lendavi. Dvoboj je potekal marca lani, pa je Rogaška slavila z 1-0. Še ena izbita žoga, tudi tokrat avt, ki pripada igralcem v modri športni opremi, torej ekipi Lendavske Nafte. Ponovno v napadu, ponovno malce više, tule je Blaž Sintič. Toda Rogaška se je obranila. Tule sicer kombinacije. Prenk Palaj je postal žogo malce dlje v napad nad napadalcem Mendesem, pa brez prekrška in znova je tu vratar domače zasedbe Ervin Nemet, 21-letni vratar. Takole pa Rogaška ponovno zaustavlja poskus Lendavčanov, ki se bodo morali ponovno postaviti v obrambi. Spet dobra žoga od nog do noge v taboru Rogaške, čeprav še vedno daleč od domačega kazenskega prostora. Takole so Lendavčani izbili žogo, spet pripada igralcem Rogaške, torej še ena priložnost za gostujočo ekipo, tule je David Sim. Potem pa brez roke, čeprav so morda v domačem taboru videli igranje z roko, ampak igra gre naprej. Medtem pa še prekršek, ki so ga naredili gostje, tokrat prekršek Ceneta Kiteka, prosti udarec za Nafto 1903, za nov prenos igre morda bliže kazenskemu prostoru Ajdina Mulaliča.
domáča navijaška skupina skrbi za navijaško vzdušje na obračunu. Tule pa svoje prvice, Blaž Urh. Blaž Urh z dolga podaja v napad, dobro zaustavljena žoga. Toda potem je končala v avtu, ni bil na zadnje dovolj spreten. Toni Lun Bončina, ki se je v Lendavo preselil z Zadarskega Primorja, še enkrat met iz avta za ekipo Rogaške. Tule je David Sim. Prave rešite, pa vendarle potem nadaljevanje. Še enkrat žoga z igrišča, še en out, ki ga bodo metali gostje. En poskus je bil zanimiv, tisti udarec z razdalje, ko je imel Ervin Nemet kar nekaj težav, da je žoga ukrotil. Takole gredo sedaj gostje, ponovno napad, nekaj več prostora, čeprav so takoj pokrili tudi to akcijo domači nogometaši, kljub vsemu pa dobro nadaljevanje. Prenkpala je kombiniral, pa podaja v kazenski prostor. Še en poskus je bil to Mendesa iz težke pozicije ponovno preko vrat. Visoko še naprej Rogaška zaustavlja oziroma takoli drugače išče priložnost, da bi prišla do še kakšnega udarca proti vratom. Zaenkrat torej tekma ni pokazala še kakšnih posebnih obrisov, da bi recimo ena ekipa imela silovito premoč, morda so malce več pri žogi gostujoči nogometaši. Tukaj sicer ponovno domača zasedba, odlično preigravanje na majhnem prostoru, potem pa vendarle ne dovolj natančna podaja naprej. Tukaj se mu pa aplavz občinstva ob tejle akciji. Pa še en prekršek, ponovno so na potezi nogometaši domače, ekipe številka 20, Žan Bešir. Še en igralec, ki se je preselil z Primorske na ta konec Slovenije. Tudi tokrat Rogaška dobro reagira v obrambi, tudi tokrat brez težav. No pa vendarle nadaljevanje nafte, spet povratna podaja. Tudi Rogaška se je uspela obraniti tudi v tej situaciji, čeprav je avt priigrala ponovno domača zasedba. Torej to bo še ena podaja iz avta. Še enkrat bodo torej šli iz avta v nadaljevanje akcije domači nogometaši. Tokrat so malce ofenzivneje postavljeni na igrišču. Predložek se obeta v kazenski prostor. Ja, še vedno pa pravzaprav kombinacije. Tokrat je kombiniral Rok Erniša, pa spet podaja nazaj. In prenos igre kar precej tvegan je bil, tako da bolj kot ne nabijanje žoge v napad, pa spet Bončina. Bončina, ki je izgubil tale dvoboj, žoga ponovno pripada gostom iz Rogaške Slatine. Dvaindvajseta minuta v tem trenutku. Na zadnjem obračunu osmine finala pokalnega tekmovanja v tej sezoni, ko nimamo več branilcev. Naslova, ko pravzaprav ni več najboljših ekip z prvoligaškega tekmovanja v konkurenci tistih čisto na vrhu, ni Celja še od prejšnjega kroga, ni tudi Olimpije in Maribora z tega kroga tekmovanja. Koper je ostal, Mura tudi je ostala, pa Radomlje sedaj še Rogaška, sicer je odvisno, kako se bo vse skupaj razpletlo na današnjem obračunu. Še en boj na sredini igrišča, tudi tokrat so ga dobili nogometaši Nafte, ki pa žogo takole pošiljajo z igrišča, rešujejo situacijo, da se lahko ponovno postavijo v obrambo. Še en met iz avta, malce bolj
to za spane minute v tem trenutku. Tule je bil David Sim. Sim je padel. Ali to pomeni prekršek ali morda podajo iz kota. Oglasila se je piščalka, tako da bodo nadaljevali sedaj z napadom nogometaši Rogaške. Prosti udarec in igra bo torej šla naprej. Še enkrat torej pozicija za neposreden predložek prej iz kota, tudi tokrat precejšnja gneča pred domačim vratarjem, kar je lahko vselej dvorezen meč, tudi za napadalce v morbitnem hitrem protinaparu, žoga pa kar ostro proti vratarju, to da ta je bil brez težav na pravem mestu in morda lahko Lendavčani to izkoristijo sedaj s hitrim protinapadom. Razrečena je obramba Rogaške, dolga žoga v konico napada, priložnost za domače modre, toda še naprej preigravanje, medtem so se vrnili v obrambo gostujoči nogometaši in tudi napaka Lendavčanov sedaj. Precej več se je obetalo v tejle akciji, ko se je Rogaška vračala sicer v obrambo, toda nazadnje lendavska zasedba tega ni znala izkoristiti in ponovno izgubljena žoga, čeprav Lendavčani sedaj ponovno ostajajo visoko postavljeni, skar drobneje tu spodaj, v svojem slogu, torej vse čas malce bolj nervozno sem in tja ob robu igrišča. Tudi kot igralec je dal veliko takšnih tekem skozi, tako da nekaj tovrstnih izkušenj zagotovo imano. Tule pa gre Rogaška v novo napadalno akcijo. Domači se branijo, vendar Erniša zaenkrat ni uspel zaustaviti akcije, potem pa je prekršek naredil Josip Vujica. Še en prosti strel, še enkrat Rogaška iz ugodne pozicije za predložek v kazenski prostor. Podaje so ostre v kazenski prostor, v gnečo, zaenkrat lendavska nafta dobro reagira v takšnih situacijah, tako da se je Rogaška po tej plati še ni priigrala kakšne zrele priložnosti. Ampak tu je sedaj že nova priložnost. Pravzaprav pozicija za podajo proti robu kazenskega prostora. Kdo bo tokrat uspešnejši, kam bo letela žoga? Žoga prav blizu proti vratarju in niso jo uspeli zaustaviti. Gostujoči nogometaši sicer so poskusili tudi tokrat na zanimiv način zapretiti, ampak enostavno ni šlo in vse skupaj se je končalo z novim golavtom. Žoga torej ponovno pripada vratarju lendavske ekipe, toda soigravci so malce bolj nespretni bili, tudi tokrat žoga je končala izven igrišča. Po tej plati kar nekaj težav za Lendavčane, nekaj slabih podaj, tudi netočnih, pa nekaj izgubljenih žog, malce bolj čvrsto po tej plati deluje zasedba gostov. Tule je ponovno David Sim, ki bo vrnil žogo na igrišče. Nekaj preigravanja, pa še enkrat žoga iz avta, kar ustrajajo sedaj v teh trenutkih gostje v napadu. Sim, žoga na glavo domačega nogometaša, potem pa odbitek, pa ponovno nadaljevanje, tako je tudi predložek, nekaj težav za Lendavčane, ki pa so uspeli rešiti situacijo, nadaljevanje gostujočega napada, majcenje, dal na drugo stran žogo, pa še en predložek, kazenski prostor, tudi udarec, vendar pa nazadnje prekršek napadalca Rogaške Mendesa in prosti strel za ekipo Nafte. No, vsaka ekipa seveda gre na obračun z željo, da zmaga, je pa seveda na mestu tudi vprašanje, ali nimajo v obeh taborih drugačnih ciljev v tej sezoni, torej Rogaška predvsem želi obstati v družbi prvoligašov, lendavska Nafta pa je na pragu ekip, ki se, oziroma v družbi ekip, ki se borijo za napredovanje v prvoligaško tekmovanje. Nafta je bila prvak tretje lige v sezoni 16-17, kot sem že pa udaril v sezoni 19-20, pa pokalni podprvak.
ter pa nafta je leta 2012 začela svojo novo pot, potem ko je prejšnji klub, ki je tudi že igral v prvoligaškem tekmovanju, ugasnil. Še en prenos igre, še ena dolga žoga v napad. Rogaška pa v prepovedanem položaju tokrat s svojim bočnim nogometašem Oliverjem Kregarjem, 24-letni igralec Oliver Kregar, medtem ponovno Lendavčani na potezi. No, še enkrat žoga z igrišča, ampak prekršek, tako da bodo ponovno z prostega strela nadaljevali domači nogometaši. Sodniki zaenkrat brez posebnih težav vodijo obračun. Deniš Šabanagić s pomočnikoma, Vojsko in Kasapovičem. Stanislav Babič iz Laškega je v vlogi delegata na današnjem obračunu. Nizka žoga, ki so jo domači zaustavili, to da tu imajo sedaj težave gostje. Ja, na majhnem prostoru pa enostavno ni moč pretentati igralcev, ki imajo vendarle izkušnje s težkimi obračuni, tudi z močnimi tekmeci. In tule gre Rogaška v novo napadalno akcijo, pa spet ostra podaja proti vratom, tam na pravem mestu branilci Nafte. No, žoga je ostala na igrišču, ampak Lendavčani so še vedno globoko na svoji polovici, tudi ni, kot kaže, prave rešitve za prenos igre v napad. Ja, spet ni šlo skozi množico nog, ampak tule vendarle obetavno nadaljevanje, ki pa se je hitro zaustavilo z novim avtom za Rogaško. Torej vse do velikega finala, po ena tekma v letošnjem pokalnem tekmovanju. Pred nami seveda sedaj žreb ter potem na četrtfinalni obračuni. V četrtfinalu, kot rečeno, zaenkrat Kranjski Triglav, pa Ilirija, Beltinci, Klima Tratnik, Gorica, Radomlje, Mura, Koper in zmagovalec današnjega obračuna. No, medtem pa dobra pozicija za Lendavsko Nafto, za udarec proti vratom. Razdalja je sicer preko 25 metrov. Morda pa imajo strelca, ki bo poskusil zapretiti Ajdinu Mulaliču, vratarju Rogaške. Torej Ajdin Mulalič, bosanski nogometaš, ki je posvojen v Rogaško iz Željezničarja. Sicer pa nekdanji igralec Domžal tudi. Kar dolgo let je bil v Domžalah, 142 nastopi za ta klub, potem pa kar nekaj posoj, Slovan, Zarica, Ilirija in tudi Železničar od letošnje sezone, pa pri Rogaški tule mu ni bilo potrebno posredovati, sicer 29-letni čuvaj mreže. Visoka žoga je letela proti kazenskemu prostoru, ampak slabo izveden prosti udarec Lendavske Nafte in brez dela za obrambo Rogaške. Rogaška tudi bolj suverena v prejšnjem krogu pokalnega tekmovanja, kot sem že dejal. Torej, kar zanesljivo je odpravila ekipo nižje ligaša iz Ljubljane. Toda po drugi strani, kar odmeven, da rečem, skalp Nafte 1903, ki je izločila Celje po streljanju najstrožjih kazni 6-5. Tule še enkrat na majhnem prostoru preigravanje, izgubljena žoga, tule gre domači kapetan v napad, toda tako je bil pokrit. Ljubo samo pa se je odlično znašel v tem preigravanju. Mitja Novinič je bil tole, ki je takole poskusil nadaljevati z akcijo, vendar pa žoga spet na drugo stran igrišča. Mitja Novinič, kaj je izkušen igralec, tudi v tujini je igral. Sicer domačin, 32-letni kapetan, ki se je poskusil tudi pri italijanskem Milanu. Bil dvakrat posojen, bil tudi v Leverkusenu, kjer pa ni igral
na Olimpijski nafti pa vse od leta 2016. Igral je tudi za vse mlajše selekcije do reprezentance do 21. leta. Še naprej boj okrog sredine igrišča, še en out za Nafto v 33. minuti dvoboja. Ja, zelo taktična je tekma, zelo disciplinirani sta obe ekipi. Pri pokrivanju tekmeca ni bilo torej kakšnih posebej grobih napak, ki bi omogočile tekmecu recimo kakšne samostojne prodore. Sicer pa veliko napak, kot smo jih videli tudi v tem trenutku, kot smo jo videli tudi v tem trenutku, torej netočna podaja domače zasedbe v tem elementu, malce bolj prednjači Nafta, takole pa se za nadaljevanje gostujočega napada bori Mendes. Mendes je sprožil oziroma podal pa na zadnje udarec proti vratom, nedovolj natančen. Mimo vrat je letela tale žoga v 34. minuti, ko so bili gostje še enkrat na robu kazenskega prostora, vendar pa Matic Marcius ni bil dovolj natančen. Niko Castro Mendes sicer posojen iz Maribora, iz Angole prihaja, tule pa Mulalić, ki je brez posebnih težav zaustavil tudi to žogo. Ja, zelo zanimiva je karijera tega igralca, 31-letnega napadalca, tule ga vidimo ponovno v preigravanju igralca, ki je izziv našel v Rogaški Slatini, izziv seveda dvojni, ne samo v tem, da no, tudi poglejmo akcijo, ki pa se je zaustavila ponovno v rokah vratarja Ervina Nemeta. Torej izziv, da se sam predstavi v najboljši luči, pa da obenem pomaga Rogaški priti v cono spodnjega dela lestvice, kjer bo možen tudi pogled proti obstanku v prvoligaškem tekmovanju. Sicer pa Rico Castro Mendes ima tudi dva nastopa za reprezentanco Angole pred dvema letoma. V Mariboru je odigral tudi nekaj tekem, tudi še enkrat akcija Rogaške, nekaj več prostora sedaj v napadu, pa potem ponovno netočna podaja. Lendavčani so tudi tokrat uspešno postavili obrambo, imajo pa vse več dela v obrambi, vse več takšnih situacij, ko morajo pravzaprav reševati, zaustavljati prodore tekmeca iz Rogaške Slatine. Je predvsem na Portugalskem je igral ta igralec, kjer je sicer tudi bil rojen, govorimo še enkrat o Mendesu. Porodu torej iz Angole, medtem pa znova dolga podaja v konico napada, tokrat na pravem mestu obrambna formacija Rogaške, pa nekaj težav, kljub vsemu so gostje spet prišli do žoge. In brez prekrška sodnik pušča nadaljevanje igre, kajti žoga je bila v posesti gostov, ki gredo v zadnjih 10 minut igre, sicer z rahlo pobudo, toda brez pravih zaključnih akcij. No, tokrat Lendavčani preigrajo pa spet izgubljena žoga in na zadnje še en out za ekipo Rogaške. Nekaj tekem v pokalnem tekmovanju v finalu je bilo odločeno po streljanju najstrožjih kazni oziroma tudi po dodatnem igralnem času. No, na zadnje so Mariborčani Celjane premagali po 11 metrovkah v sezoni 15-16. Potem nekaj zmag v rednem delu, Domžale so Olimpijo premagale z 1-1, Olimpija Aluminij 6-1, pa še enkrat Olimpija Maribor z 2-1, pa Mura Nafto. Na tekmi, ki sem jo že omenil, v covidnem letu pa Olimpija Celje, pa Koper Bravo, lani ponovno ni bilo odločitve po 90 minutah v Celju. Tudi veliko gledalcev v Celju, lani 9000
200 se jih je zbralo na stadionu z dežele, ki je torej pospremila zmago Olimpije. Medtem pa lindavska Nafta pritiska, sedaj išče morda tudi pozicijo za udarec proti vratom, čeprav so se odločili, da bodo s predložkom šli v kazenski prostor. Rogaška je ponovno dobro odreagirala, žoga spet daleč proti Mendesu, nad njim prekršek. Prekršek s hrbta, Mendes je obležal, ali bo tokrat spet potreboval pomoč, tako kot tudi že pred nekaj minutami na robu svojega kazenskega prostora. Torej še enkrat prosti udarec za Rogaško. Spet priložnost za pomik celotne gostujoče formacije bliže domačemu kazenskemu prostoru na tekmi, ki je ponudila sicer nekaj razburljivejših utrinkov, predvsem tisti udarec z razdalje proti vratom domačega vratarja Ervina Nemeta, ko je si tudi nekako z okvirom vrat malce pomagal. Ja, medtem pa prekršek Rogaške, prosti udarec spet za Nafto in kot kaže težave za gostujočega nogometaša, mislim, da gre za Marka Prenkpalaja. Vse v redu, očitno ne bo hujšega, igra gre torej naprej, znova so na potezi domači igralci Lendavčani. Zaenkrat torej še nobenih izgledov, v kakšno smer bi lahko šel dvoboj. Tule je bil Žan Bešir, pa spet odličen prenos igre. No, tole je zelo obetavno nadaljevanje akcije, potem tudi predložek v kazenski prostor. Igranje z roko v kazenskem prostoru, igra gre naprej, dobra obramba. Toda zdi se, da je žoga zadela v roko gostujočega nogometaša. Sodnik ni zaustavil igre in žoga v rokah Ajdina Mulaliča. Ajdin Mulalič je ponovno zaustavil žogo, je dobil zanesljivo v svojo posest in tule že nova akcija, znova gre žoga v napad, pa potem ponovno Lendavčani, ki poskušajo z novo akcijo. Toda vse skupaj se dogaja še vedno kar globoko na njihovi polovici oziroma okrog sredine igrišča, kjer je tudi sicer bilo že veliko duelov danes. Tule še en poskus globinske podaje. Ja, žoga je zadela v roko gostujočega nogometaša, sedaj Majceniča, ampak sodnik, ki je bil blizu, je očitno ocenil, da ni šlo za klasično igranje z roko v kazenskem prostoru. Igra je šla naprej nekaj protestov na tribunah, nekaj manj na igrišču, znova pa Rogaška v napadu. Še eno preigravanje proti robu kazenskega prostora, proti Mendesu je letela žoga, ni prišla do njega. Ko smo že v 42. minuti, še ena dolga podaja, tokrat proti Davidu Simu, ki se je vključil v napad. Še enkrat več, Ermin Nemet zanesljivo do žoge, pritisk pa na branilsko formacijo Nafte. Ja, navijači, gledalci spodbujajo domačo ekipo, ni najbolj tekoča domača igra. Še enkrat iz avta David Sim. Ja, kar obetavam poskus preigravanja, ampak Prenkpalaj na zadnje ni uspel. Pa še en skok, ja, kot kaže tudi udarec, igra gre naprej, hiter protinapad Lendavčanov, brez težav Ajdin Mulalič zapira tole akcijo. Mulalič sedaj je svojih vrat. Počasi bo krenil s svojimi soigralci malce više proti sredini. Pa spet dolga podaja proti robu kazenskega protestora, proti Mendesu. Mendes je dobro zaustavil žogo. Mendes je sprožil, ni uspel. Dobro so ga blokirali, kljub vsemu nadaljevanje gostujoče akcije. Rogaška pritiska še z eno podajo v kazenski prostor. Podaljšana žoga, tam so bili na pravem mestu domači. Roker Niša
je Rok Erniša je žogo izbil, pa še en predložek, visoka žoga v kazenski prostor, tudi tokrat brez težav. Za vratarja Nemeta, ob njem je bil Prenk Palaj. Ni več veliko časa v prvem polčasu, ki ni ponudil prav veliko. Torej to morda po drugi strani pomeni tudi to, da gre vendarle za kar precej enakovredni ekipi, ki na približno enakem nivoju delujeta, tudi glede same taktike. Predvsem pa sta si takole matematično gledano zelo blizu, torej ena ekipa na vrhu druge lige, druga na zadnjem mestu prve, tudi še en udarec preko gola Toni Lun Bončina, ki je pred odhodom na severovzhod Slovenije zabijal v ajdovskem Primorju. Ni več veliko časa, kot rečeno, 44. teče v tem trenutku. Nafta 19-3, Rogaška še brez zadetkov na zadnji tekmi osmine finala pokalnega tekmovanja, ko imamo že 7 četrt finalistov. Med njimi pa, kot rečeno, ni ekip z vrha prvoligaške razpredelnice. Pravzaprav kar malo prvoligašov je zaenkrat preživelo tale krog. In tako kot tudi v mnogih drugih državah, tudi v Sloveniji na nek način pokalno tekmovanje eno najbolj nepredvidljivih, tudi s priložnostmi, ki jih ponavadi izkoriščajo niže rangirane ekipe. Še enkrat podaja iz avta, ko smo v zadnji minuti prvega polčasa, še ena morda zadnjih priložnosti za Lendavčane, da pridejo bliže Ajdina Mulaliča in morda odidejo na odmor z minimalno prednostjo. Še enkrat izbita žoga, pa še enkrat je končala izven igrišča še en avt, bo to dovolj časa, bo zagotovo tudi za ta avt, glede na prekinitve, kakšna sekunda, zagotovo dodatka sodnika Denisa Šabanagiča. Med tem pa prekršek, prosti udarec, torej Lendavčani bodo lahko še za eno žogo šli bliže proti kazenskemu prostoru, hkrati tudi rumeni karton za gostujočega nogometaša, kdo je kaznovan, mislim, da je igralec številko 47, Prenk Palaj. Marko Prenk Palaj je tule dobil rumeni karton, kot kaže, bo potrebna sedaj tudi pomoč. Hrvat je sicer Marko Prenk Palaj. Torej Nafta bi lahko tule pošteno zapretila s kakšnim predložkom proti kazenskemu prostoru. Zagotovo bo to čisto zadnja priložnost, še prej bodo nudili pomoč domačemu nogometašu, ki je tule dobil neprijeten udarec, preden bo torej igra šla naprej. Nafta je v okviru tekmovanja v domačem medobčinskem, torej domačem MNZ-ju, premagala Polano 4-1 v osmini finala. V prvem krogu Kobilje 6-0 in na pred krogu pa Lendavčani niso sodelovali. Tule pa njihova akcija proti robu kazenskega prostora, odbita žoga, še traja njihov napad, zadnje pa sodniški žvižg, ki je prehitel vse in končanje prvi polčas, torej zadnjega obračuna osmine finala domačega pokalnega tekmovanja pokala Pivovarne Union. Nafta 19-3, Rogaška, torej brez zadetkov, 0-3. Torej nekaj izgledov smo dobili, kako bi lahko tekma šla v drugem polčasu. Rahla premoč Rogaške, vendar brez pravega zaključka. Ekipi torej ostajata dolžnici kmalu, ponovno nas vidi na obogledu drugega polčasa.
Dobro večer, lep pozdrav še enkrat gledalke in gledalci. V Lendavi zadnja tekma osmine finala slovenskega nogometnega pokala, pokala pivovarne Union med Nafto 1903 in Rogaško brez zadetkov po prvem polčasu, tako da nas zanima, kaj bo ponudil razplet ali bo vse skupaj odločeno v 90 minutah. Takoj prvi napad gostov in dobro posredovanje vratarja domače zasedbe Ervina Nemeta, ki se je brez oklevanja podal pognal proti žogi. Malce bliže zadetku so bili v prvem polčasu nogometaši Rogaške, ki so tudi za enkrat posebej nevarno zapretili vratarju Ervinu Nemetu, no tole pa napad Lendavčanov, kar nekaj podobnih poskusov je bilo, vendar pa so se končali takole kot tudi tale, torej z netočno podajo globlje v konico napada. Znova torej domača zasedba svoje polovice. Gergi David Zoltan je branilec, tule je kapetan domače zasedbe, Mitja Novinič, pa še eno preigravanje, no, tokrat uspešno preigravanje, nekaj vlečenja za dres, tudi Mitja Novinič je oddal žogo in tudi obetaven predložek se ponuja pred vrati, tule pa na zadnje dobro posredovanje Rogaške, Rogaška je zaustavila še en napad domače zasedbe. In ponovno gre žoga v nogah gostov v napad. Lepa podaja v globino za hrbet branilcev, to bo predložek v kazenski prostor, visoka žoga leti na drugo stran, tam pa niso uspeli domači, to da nadaljuje sedaj gostujoča zasedba Majcenič. Majcenič pa še en predložek v kazenski prostor, to da žoga mimo vrat, tudi Ervin Nemet jo je preprosto prepustil v golaut. Videl je, da bo žoga letela mimo njegovih vrat. Nedovolj natančen poskus je bil to Jana Majcna in znova so na potezi domači nogometaši. Vendar pa zaenkrat kar daleč od cilja na tem obračunu, da bi torej bili še en niže ligaš, ki bi se uspel prebiti v nadaljno tekmovanje, v katerem jih imamo sedaj, recimo Kranjski Triglav, pa Ilirijo, pa Beltince, pa tudi Gorico. Morda sedaj še Nafta, torej ali vendarle še en prvo ligaš, tule je Nafta znova v napadu, takole je kombiniral Rok Erniša, znova pa žoga na polovici domačih Zoltan. Ja, tole obetavna podaja Zoltana v konico napada, tule gre še enkrat Erniša, pa še enkrat povratna podaja in Bešir tule nadaljuje, globinska podaja Beširja. Ja, ampak tole sodelovanje se ni dobro izšlo, zgubil je žogo na zadnje, tudi Oštrek na zadnje, še prekršek in prosti udarec. Bo to za ekipo Rogaške. Hitro izveden prosti udarec, brez kakšne dolge žoge v napad. Žan Flis je bil to, kapetan Rogaške, takole pa nadaljuje Oliver Kregar. Kregar pa s predolgo podajo, sicer dobra zamisel cene Kitek je bil tisti, kateremu je bila ta žoga namenjena, to da na zadnje je bila vendarle predolga, predaleč in spet v gol avtu za Ervina Nemeta. No, morda nekaj več prostora za tale napad domače ekipe, še enkrat pa nedovolj natančna podaja in ponovno gre kapetan gostov svoje polovice poveljnik obrambe Rogaške. Pa še en prenos, tule je še enkrat več Žan Flis, 26-letni. Nogometaš Rogaške še enkrat je dobro zaustavil žogo,
Odlično nadaljevanje akcije. Rogaška spet prek Mendesa, tudi Mendes išče prostor za udarec. Mendes je sprožil tudi tokrat. Ervin Nemeth brez posebnih težav zaustavlja žogo, ki je letela po sredini njegovih vrat. V peti minuti smo že v drugem polčasu, ko čakamo na vodilni zadetek. Zanimivo, v tem delu tekmovanja so bile vse tekme končane v rednem delu, torej v osmini finala brez kakršnih koli dodatnih zapletov. Takole pa Rogaška z novim napadom Majcen. Nekaj več prostora na desni strani, čeprav so Lendavčani dobro postavljeni v obrambi in dosti gredo tudi igralci Rogaške žogami nazaj. No, tu lepa v etavem prenos igre na drugo stran, čeprav ne dovolj natančna podaja, kljub se musajo gostje uspeli rešiti in ponovno gre v napad Žan Flis. Flis in Majcen. Majcen še z eno dolgo podajo. Skok je uspel Lendavčanom, ki imajo tudi žogo zanesljivo v svoji posesti in morda je to obetaven prenos igre. Tudi ostavil je Erniša žogo. Kapetan je tule, Novinič. Spet so Lendavčani malce više, tudi Stepan Oštrek. Domača desetica, potem pa tale napaka žoga ponovno v avto. Mitja Novinič tokrat neuspešen. Ja, takole nabijanje daleč v napad proti Mendesu. Mendes se dobro bori za žogo, Mendes dobro preigrava, pa vendar le na pravem mestu branilci Nafte, toda iz ozadja ostali igralci Rogaške, ki so tule zelo ofenzivno postavljeni, dobro posredovanje ponovno v obrambi. In Lendavčani so se še enkrat uspeli rešiti. Toda žoga spet do igralcev Rogaške, ki bodo šli znova v napad spodaj. Smo videli domačega trenerja Jožefa Božika. Tule pa ponovno Kitek. Pa še ena podaja v kazenski prostor. Domača obramba tudi tokrat zanesljivo. Odbija žogo. Pa še enkrat v globino. Tudi tokrat brez težav za vratarja Ervina Nemeta. Mislim pa, da je tudi v tej akciji glavnino obrambne naloge opravila že njegova formacija v obrambni. Torej obrambna formacija, medtem pa znova v napad domači prek Erniše. Erniše je zadržal žogo. In na zadnje prekršek, nepravilno oviranje, oziroma zanimivo, sedaj indirektni prosti udarec zaradi nepravilnega držanja žoge, prosti udarec torej za ekipo Rogaške, domači nogometaš je nepravilno zaustavil žogo. Takole pa gre Rogaška prek svojega kapetana, Žana Flisa ponovno v napad. Pa še enkrat žoga izven igrišča, še en out. Še naprej torej brez pravih zaključnih akcij, ko smo že v 8. minuti drugega polčasa. Mendes je izgubil dvoboj, toda nad njim prekršek in še en prosti udarec za ekipo Rogaške. Rogaška torej ponovno v dobri poziciji za še eno podajo proti kazenskemu prostoru. Nekaj jih je bilo tudi v prvem polčasu, toda nobena ni prinesla kakšnega konkretnejšega zaključka. Ja, kar dolgo časa se pripravljajo na izvedbo tega prostega strela. Ja, žoga kar daleč proti vratarju, tudi tokrat pa odličen tajming, torej Ervin Nemeth je šel brez posebnih težav iz svojih vrat in sedaj Lendavčani morda ob razrečeni obrambi Rogaške v priložnosti, da naredijo kaj več v tej akciji. Rebernik je takole podal, toda Ajdin Mularič povsem brez težav, tudi do te žoge. Spet obetaven napad, ki je obetal torej precej več, kot se je nazadnje izcimilo. Nekaj jih je bilo tudi v prvem polčasu podobnih, ki so jih izpeljali lendavski nogometaši, toda vselej se je vse skupaj zaustavilo prezgodaj, da bi bilo nevarno za gostujočega vratarja. Malce više gre sedaj Ajdin Mularič, dolgoletni vratar
domžalske zasedbe. Skok so dobili Lendavčani, ne pa tudi potem nadaljevanja, napada, zdaj oster boj za tole žogo. No in na zadnji avt, ki pripada zasedbi Nafte, 19-3, Oskar Drobne. Pogleduje proti sodniku, ne videl seveda drugače, tudi mi smo videli drugače, ampak velja seveda sodniška. Met iz avta za Ernišo. Tokrat brez prekrška, ne, potem pa vendarle, ko so do žoge prišli gostje, igra zaustavljena, torej domači niso imeli žoge pod nadzorom in tule bo kapetan prepustil izvedbo tega prekrška, tudi Erniša ne bo izvedel, zato le pa sedaj tale podaja kar globoko proti kazenskemu prostoru, tam pa brez težav posredovanje gostijoče obrambe, čeprav spet žogo v avt. Ko smo že mimo 10. minute drugega polčasa, še enkrat bodo torej Lendavčani pritisnili iz avta, čeprav morda manjka nekaj več dinamike na samem obračunu, tule še enkrat povratna podaja, pa bet predložka in žoga, ki je še enkrat končala v avtu. Zanimivo, le dve podaji iz kota v prvem polčasu, po ena na vsaki strani. No, torej so vendarle priigrali podajo iz kota domači nogometaši, torej prvi kot v drugem polčasu. Seveda še ena obetavna pozicija za kaj več v teh uvodnih minutah nadaljevanja, ko trenerja tudi še nista posegla po nobeni zamenjavi. Malce drugače je postavitev Lendavske Nafte ob teh prekinitvah, precej više je postavljena njihova formacija. Zdaj pa vendarle ostro proti vratom izbijajo igralci Rogaške in gredo morda v proti napad, ki pa ga je Nafta dobro zaustavila in bo lahko nadaljevala s pritiskom. Spet nekaj protestov v brobu igrišča, takole pa dobro preigravanje. Obetavna žoga je v nogah Žana Beširja. Žan Bešir s predložkom priboril je kot. Odlično je preigraval Žan Bešir v tejle akciji in tudi prav pošteno zapretil gostom, zato so ga tudi ovirali toliko, da je zgolj podajal iz kota priigral. Tukaj je še ostre kombinacija, pa še enkrat Bešir. Še en predložek v kazenski prostor izbija Mendes, teda še naprej žoga na nogah Nafte, nazadnje pa piščavka sodnika Denisa Šabanagiča zaradi prekrška v kazenskem prostoru. Ponovno na potezi Ajdin Mulalić. Ajdin Mulalić neposredno na robu kazenskega prostora pošilja svoje soigralce dlje prek sredine igrišča, tja bo letela tudi žoga. Še enkrat Majcen, ki pošilja žogo globlje v napad, tam so Lendavčani bili neuspešni, teda potem tudi sami naredili napako pri podaji. Pa še enkrat prek Mendesa, Mendes lepo v nadaljevanje akcije, le da ne tudi dovolj natančno za svojega soigralca, številko 22, Oliverja Kregarja. Spet je tu Ervin Nemet. Ja, še ena obetavna žoga je v domačih nogah, takole gre sedaj v akcijo Rebernik. Rebernik preigrava, Rebernik je sprožil mimo vrat, ne prav daleč, mimo gola, v pravo smer se je pognal Ajdin Mulalić. Toda to je bila akcija, ki je vendarle tudi malce bolj ogrela vse tiste, ki so danes na stadionu v športni park Lendava in čakajo na razplet tega dvoboja za napredovanje med 8 najboljših v domačem pokalnem tekmovanju v letošnji sezoni, ko v igri ni več branilcev naslova iz lanske sezone, torej Olimpije, ni tudi Maribora več, ki ima tudi pokalne lovorike, ki je pravzaprav najuspešnejši v tem tekmovanju z 9 pokalnimi lovorikami. Teda zadnje je osvojil leta 2016. Lani pa bil poraženec v Celju v dvoboju z ljubljansko
Olimpijo. Poskus podaj od nog do noge, tokrat je Rogaška bila uspešna in gre tudi v nov napad, vendar pa ni uspel z nadaljevanjem te akcije. Oliver Kregar, tudi pa brez prepovedanega položaja v napad, Stjepan Oštrek. Oštrek v preigravanje, Oštrek še vedno drži žogo in prekršek nad njim. Spotikanje in to bo tudi rumeni karton, kazen za Ceneta Kiteka. Cene Kitek kaznovan z rumenim kartonom. In pozicija je zelo ugodna za neposreden udarec proti vratom Ajdina Mulaliča. Mulalič bo postavil že vizit, mislim, da 2-3 igralce. Je pa to seveda pozicija za udarec proti vratom, brez kakršnega koli drugačnega razmišljena verjetno, glede na to, da so se tudi igralci domače ekipe takole postavili. Ajdin Mulalič s tremi igralci, torej v živem zidu, sodnik jim je dal zadnje napotke, Denis Šabanagić vodi obračun in tule pričakujemo sedaj udarec proti vratom. Če bo dovolj natančen, bi se lahko v domačem taboru veselili. 61. minuta teče, dober udarec, ampak ne, vendarle preveč po sredini vrat, brez težav za Ajdina Mulaliča. Žoga je sicer šla mimo živega zidu, toda ne tudi dovolj uspešno, no tule pa, kot kaže, indirektni prosti udarec zaradi oviranja vratarja pri izvedbi, degažiranja in znova bodo krenili gostje izpred svojega kazanskega prostora. Medtem še en žvižg sodnika, še ena prekinitev, žoga ponovno pripada ekipi Rogaške. Medtem se nekaj dogaja ob robu igrišča, menjava se obeta, oziroma kar dve menjavi v gostujočem taboru. Z igrišča odhaja šestica Majcen, namesto njega pa bo, oziroma pa je priložnost dobil igralec številko 88, Alen Korošec. No, menjava tudi za Charles Moreira odhaja na igrišče. No, Matic Marcius pa odhaja z igrišča, torej namesto njega številko 8 Charles. Medtem pa ima Rogaška tudi znova prosti udarec. Še ena žoga proti robu kazanskega prostora, proti Mendesu, pa tudi tokrat ni šlo naprej, čeprav tudi nadaljuje prav Mendes. Mendes je sprožil preko gola tudi tokrat. Tudi tokrat nedovolj natančen. Ta igralec, sicer nekdani reprezentant Angole, medtem ponovno Ervin Nemet. Ervin Nemet, še ena dolga podaja v globino, nedovolj natančna, žoga je končala izven igrišča. Tule je ponovno Antonio Majcenič. Majcenič se je boril v tele akciji. Majcenič je hrvaški nogometaš, medtem prekršek nad Markom Prengpalajem, še en Hrvat v vrstah Rogaške. In ponovno prosti udarec, tokrat za Ceneta Kiteka. Cene Kitek bo podal proti robu kazanskega prostora. Ja, kar ostra podaja, tudi udarec proti vratom, pa še enkrat več po sredini udarec, tako da brez težav Ruškovač, ki je poskusil. Nafta gre v hiter proti napad, Oštrek je poskusil s podajo, ni uspel, sedaj se obeta proti napad Rogaške. In še en prekršek, tokrat so spet domači dobro zaustavili tale napad brez kakšnega hujšega prekrška, zgolj toliko, da so prekinili akcijo gostujoče ekipe, ki pa se nadaljuje Antonio Majcenič. Majcenič pa spet žoga nazaj do kapetana Flisa.
Še en prekršek, še enkrat je zaustavljena akcija, še enkrat je sodnik dosodil prosti strel in spet dobra pozicija za udarec proti vratom. Kot kaže, kar malce hujši nalet na igralca Rogaške Slatine, ko smo v 65. minuti, ampak kot kaže, ne bo potrebna pomoč, na igrišču padel je Majcenič, žogo pa si bo sedaj na mesti ocene Kitek. Morda bo tudi kdo od soigralcev sodeloval v tej akciji, no, kot kaže, ne bo to Prenkpalaj, ki gre proti robu kazenskega prostora. Tri nogometaše je postavil v živi zid vratar Ervin Nemet, pripravljen pa Cene Kitek. Ja, mislim, da glede na zalet lahko pričakujemo neposreden udarec proti vratom. Poglejmo, kako bo močan ta udarec. Ja, kar močno proti vratom, približno meter in pol do dva mimo vrat. Vendar pa dober poskus, žoga ni šla, kot gre včasih z takšnih situacij, visoko pod nebo, ampak ni za udarec, vendarle le da ne dovolj natančen. Še enkrat Rogaška do žoge, pa spet dobra podaja Mendesa, Mendes je odlično, tule Mendes nadaljuje z akcijo, Mendes na poziciji za udarec, Mendes preigrava. Pa je šel preveč v desno, pa vendarle predložek v kazenski prostor nadaljevanje gostov, ki pritiskajo nekaj vlečenja, tudi oviranja, kljub vsemu žoga nazaj in še vedno v posesti gostov. Tule je Majcenič. Majcenič pa povratna podaja za Charlesa. Charles Mendes kombinirata, Charles v kazenskem prostoru. Izbijajo Lendavčani, ki se bolj kot ne branijo v teh trenutkih. Tudi tale žoga ni bila dovolj natančno oddana, pa še enkrat Prenkpolaj brez prekrška, visoko dvignjena noga sicer, ampak še naprej pritisk in tule tudi pridobljena žoga za ekipo Rogaške, toda slabo nadaljevanje. Pa spet iz ozadja Kitek. Ja, Kitek je našel svoj igralca, potem pa tudi pozicija za predložek pred vrata, izbija ponovno obramba Nafte, ki pa je v kar zagatah sedaj, glede na to, da pritiskajo nogometaši gostujoče ekipe, okvir gola so zadeli. Blizu vodilnega zadetka Rogaška, ki pravzaprav sedaj kar silovito stiska obroč okrog lendavskega kazenskega prostora, no nazadnje pa dvignjena roka sodnika, očitno je šlo za ali za prekršek, oziroma ne, mislim, da je sodnika zadela žoga, tako da bo to sodniški met. Torej, zadeli so okvir gola, gostje blizu so bili vodilnega zadetka, še nadaljujejo s svojim pritiskom, še en skok in nazadnje so odreagirali gostitelji, žogo izbili v prvi kot za Rogaško v drugem polčasu. Ali bo torej ofenziva gostov obredila sadove, torej za malenkost premalo natančni so bili, ko so zadeli okvir gola. Tule pa sedaj drugi kot, 3-2 v kotih za domačo ekipo. Še ena ostra podaja pred vrata, izbijajo domači, nadaljuje gostujoča zasedba Rogaška, nadaljuje s pritiskom, brez prekrška, igra gre naprej, ne, vendarle je zaustavil sodnik igro, očitno malce bolj oster prekršek nad igralcem Rogaške. Ali bo to tudi kazen za domačega nogometaša? Ne, zgolj prosti strel, torej brez opomina. Kitek bo podajalec ponovno, spet bo šla žoga v kazenski prostor. Že kar nekaj minut traja obleganje domačih vrat. Še ena podaja v kazenski prostor, tudi tokrat pa zelo zanesljivo Ervin Nemet. Pravočasno se je pognal proti žogi in tudi preprečil, da bi ekipa Rogaške prišla do udarca proti vratom. Torej, Rogaška je, da rečem, zapravila zrelo priložnost v tem obdobju obračuna, zgolj okvir gola so zadeli, to da nadaljevali bodo, kot kaže, s pritiski, tudi v tem trenutku dobro kombinirajo, pa še en predložek v kazenski prostor, še ena žoga, ki je preletela vse nogometaše in bo tudi končala izven igrišča, čeprav so se je hrabro pognal igralec proti njej, avt ponovno pripada ekipi Nafte. 70. minuta v tem trenutku, ko je vse skupaj bolj živahno, se zdi, da tudi čas malce hitreje teče, medtem pa ponovno met iz avta za Ernišo,
Torej, ekipa Lendavske nafte je na hudih preizkušnjah, nekje v zadnjih 4-5 minutah še posebej. Tule še ena izgubljena žoga, to da napaka potem tudi gostov, ko je Charles Alves Moreira Talson krenil v napad. 24-letni nogometaš iz Brazilije prihaja. Pa še enkrat žoga zagrišča, še en out. Tukrat bo ponovno iz avta metal Majcenič, tule še enkrat Majcenič. Majcenič je vrnil žogo nazaj Kiteku, pa še ena dolga podaja v globino. Lindovčani so se še enkrat ubranili, a potem pa prekršek. Ne, previdno sedaj zaustavljena tale žoga in to bo rumeni karton za gostujočega nogometaša Majceniča. Že tretji rumeni karton za tabor Rogaške na tem pokalnem obračunu. Brez pomoči torej ne previdna igra pravzaprav in sodniku Denisu Šabanagiču tudi ni ostalo drugega, kot da je dosodil opomin gostujočemu nogometašu. No, mi pa smo že v zadnjih 20 minutah tega obračuna. Še ena dolga podaja proti robu kazenskega prostora, takole brez posebnih težav Ajdin Mulalić, 30 let bo, letos dopolnil septembra ta vratar z dolgo kariero. Tudi v Sloveniji žoga je zadela v obraz domačega nogometaša, še ena prekinitev torej v športnem parku v Lendavi. Ja, kot kaže, ne bo potreboval pomoči domači nogometaš, zgolj kratek predah ob neprijetnem udarcu. Žan Bešir je torej obležal, oktobra bo 24 let dopolnil Žan Bešir. Medtem pa na sredini igrišča dobra kombinacija Rogaške, kdo bo hitrejši, Rogaška nadaljuje sedaj s pritiskom, priložnost se ponuja za udarec proti vratom, brez prekrška, brez potrebe, sedaj tudi padec v kazenskem prostoru, Prenkpala je poskusil, vendar pa je že prej izgubil dvoboj, preden je padel, tako da nobenih dilem glede tega. Tudi pa tudi malce ostrejši nalet, brez težav tokrat, žoga z igrišča, out ponovno za Antonija Majceniča, Rogaška v novem napadu, tule kapetan domače ekipe. Potem pa še enkrat, še en rumeni karton, bo to še ena kazen, tokrat kazen za domačega nogometaša. Kazen za domačo osmico, Ernišo. Rumeni karton pri domači ekipi, še en veliko Hazovića Hortna, igran številka 8, Rosa Samo, Rok Erniš. Očitno na glas Erniša, kot sem slišal uradnega napovedovalca. No, prosti udarec pa ponovno za Rogaško. Ja, Rogaška je nekako pritisnila na plin v tem drugem polčasu. Bolje napadalna Lendava se zgolj brani, torej nafta se zgolj brani v tem drugem delu. In to seveda je obet, da bi lahko gostje bili uspešnejši. Tule še ena visoka žoga v kazenski prostor, tokrat ne tako ostra, tako da je bilo tudi dovolj časa za pripravo na izbijanje, ampak Rogaška nadaljuje še en oster predložek, tudi tokrat Lendavčani rešujejo žoga v svojem kazenskem prostoru, ampak tudi tokrat niso šli prav posebej daleč, tu je Charles, ki je kombiniral, pa še enkrat Prenkpala je prekršek nad njim. Z te pozicije že nekaj udarcev proti vratom, ter tudi predložkov v kazenski prostor. Še enkrat več bo Rogaška imela obetavno pozicijo za neposreden udarec proti vratom. Prenkpala je pripravljen, tokrat dva igralca v živem zidu domače ekipe. Pogled tudi proti Oskarju Drobnetu, ki je očitno dal drugačne napotke. No, in zdi se, da bo to predložek v kazenski prostor, kot se postavlja Antonija Majcenič. Ali zna vendarle zapretiti tudi z neposrednim udarcem proti vratom. 74. minuta se izteka v Lendavi, podaja v kazenski prostor. Skok je uspel, ampak ne dovolj natančen, hkrati še prepovedan položaj, tako da žoga ponovno pripada ekipi Nafte 1903, brez spremembe torej tudi v tem napadu.
Ja, zagotovo za obe ekipi tekma tudi pomembna priprava na vse, kar sledi v prvenstvu, ko imajo v obeh taborih seveda svoje cilje povezane. Na eni strani Rogaška z obstankom, na drugi Lendavska Nafta s prebojem v prvo ligaško tekmovanje. Sicer pa bo Rogaška v prihodnem krogu gostila Radomlje v nedeljo 10. marca v Rogaški Slatini. To bo seveda neposredni obračun pravzaprav za obstanek. V primeru domače zmage bi Rogaška prehitela prav Radomlje, ki imajo dve točki več, medtem pa žoga z igrišča ob še enem malce ostrejšem naletu. Sodnik sicer ni zaustavil igre, tokrat jo je skupil Marko Prenkpalaj. Ali bo potreboval pomoč? Odkaže ne. No, morda ob tej prekinitvi še pogled v drugo ligaško tekmovanje, kaj ponuja tu na razporedu v drugem spomladanskem krogu, koga bo gostila, oziroma ki je bo gostovala Nafta, in sicer na Ravnah na Koroškem. Torej pri ekipi Fužinar si Ravne Systems bo Nafta gostovala. No, medtem pa žoga ponovno za Rogaško Slatino. Rogačani pa jo bodo takole vrnili domači za sedbi in tudi v žaru fairplaya, oziroma v slogu fairplaya nadaljevanje tega obračuna, medtem pa nadaljevanje pritiskov gostov. Le gredo domači napad, pa spet niso bili uspešni. Sicer imajo najboljšega strelca druge lige, mislim najboljšega igralca Nafte med strelci, je najzadet, ko je dosegel Toni Lumbončina. In je tik pod vrhom lestvice tudi Stepan Oštrek, je visoko, z 9 zadetki dvakrat je meril polno z najstrožje kazni. Še enkrat Rogaška izbija žogo. Tako sedaj vendar je tudi Nafta v napadu, čeprav tule izgubljena žoga. In proti napad Rogaške z dolgo podajo naprej. Hitro je bila ta podaja nekako obsojena na neuspeh. No, morda še pogled v prvo ligo. Arnel Jakupovič je z 11 zadetki, igralec Maribora, prvi strelec. Rogaška je manejca Gradišarja tudi visoko, 7 zadetki, ampak Ned Gradišar je že bivši igralec te ekipe, tudi v reprezentanci se je poskusil tudi zadev, medtem pa znova Lendava v napadu na majhnem prostoru. Kombinacije dobro kombinirajo, Rogaška tesno pokriva in tudi takoj prihaja do nove uporabne žoge, pa potem Lendavčani sedaj v novem pritisku podajo globino za Loštreka, za Oštrek. Torej, Stepan Oštrek je tam krenil, ni uspel priti do žoge. Rogaška spet z dolgo podajo proti sredini igrišča. Visoko dvignjena noga, brez prekrška. Ja, pa vendar je zaustavljena akcija zaradi nevarne igre in direktni prosti udarec za zasedbo Nafte. Ja, vsekakor za Rogaško zanimiv obračun proti Radomljam. Ali bosta obe ekipi tudi četrtfinalistki pokalnega tekmovanja, torej pokala pivovarne Union. Potem še ena dolga podaja v napad. Tule so spet pri obetavni žogi v svojih nogah domači nogometaši. Toda na zadnje Rebrnik ni uspel nadaljevati, spet žoga iz avta, spet bo ostala sicer Nafta visoko na igrišču. Vse bolj pa smo blizu zadnjim 10 minutam obračuna. Ali bo to edina tekma v tem delu tekmovanja, ki ne bo ponudila zmagovalca v rednem delu. Takole nemati svojih vrat, tudi tokrat dovolj zanesljivo. Pa še enkrat žoga, ki je končala izven igrišča, še ena odboto za nogometaše Rogaške in sodnik sedaj teče k robu igrišča, očitno težave za nogometaša Rogaške. Kaže, gre za krče.
in tako je tudi pomoč na igrišču, torej fizioterapeut gostujoče zasedbe. Nedžad Vrabac je na igrišču. Igralec bo moral na klop oziroma na rob igrišča, ali bo Oskar Drobne morda pripravil tudi naslednjo zamenjavo. Dve menjavi je že opravil. Ja, zagotovo ne gre v tem trenutku, da bi kakšna ekipa taktizirala morda s pridobivanjem časa, torej tu gre za resne težave. Čas pa seveda teče, 80. minuta se izteka v tem trenutku, 81. smo. Igra bo torej šla naprej, ali bo šel z njo tudi igralec, ki ima tu težave. No, morda celo ne gre za krča ali kaj drugega. In zdi se, da bodo v taboru Rogaške pripravili naslednjo zamenjavo. Oziroma kar trojna menjava v tem oknu menjav. Najprej 6-16. Torej na igrišče prihaja oziroma mislim, da bodo popravili sedaj vsak trenutek na tabli, kar dolga prekinitev nas čaka. Torej 99-28, torej Mendes z igrišča, namesto njega Patrik Milič. To je prva menjava, poglejmo naslednjo, pripravljen je tudi številko 77, Gal Kureš. Gal Kureš bo zamenjal Prenk Palaja. In še zadnja menjava, torej na igrišče, mislim, da tudi Vujič. Tako da je Oskar Drobne sedaj kar precej posegel v samo dogajanje. Tu je torej 15-ica še na igrišču, Nikola Vujič. Oziroma Nikša Vujič, se opravičujem. In igra gre ponovno iz avta v nadaljevanje obračuna. Menjava pri gostujoči ekipi iz igre Hermaščeva Data, Vendik Čopatna, on Čopat bo iz igre 20 človeka 16, izama to samo recene ekipe. Za številko 47, malo prejkala, ne da ne da samo. Financijan Kivance sem malo za številko 99. Še ena netočna podaja, spet so domači na potezi. Ta topinska podaja, to da takoj pokriva Rogaška, ne dovoli enostavno, da bi prišli Lendavčani do kakšne uporabne žoge proti robu kazenskega prostora. Ja, še enkrat so gosti izbili žogo, pa še enkrat zaustavljajo akcijo, čeprav Lendavčani sedaj znova aktivni v napadu, takole je Rebernik kombiniral, Rebernik je izgubil dvoboj, tule gre sedaj v napad med dvema igralcema. To je bil igralec številko 77, Gal Kureš, no medtem še ena menjava v domačem taboru, 15-ica prihaja na igrišče na mesto Tonjeruna Bončine, bo priložnost dobil Stjepan Igrec. Torej Stjepan Igrec in ponovno prosti udarec za Rogaško. Tudi tokrat Antonio Majcenič pripravljen. Ni več veliko časa v tem obračunu. Še ena žoga proti robu kazenskega prostora, skok Lendavčanov zanesljiv, tudi zanesljivo do žoge, no tule Panihov kapetan, ki je bil blizu temu, da izgubi dvoboj, to da žogo je uspel zadržati v svoji posesti in Lendavčani morda vendarle sedaj najdejo kakšno pot proti gostujočim vratom. Erniša je tule dobro krenil, na igrišče je že malce zdelano in tule prekršek nad domačim nogometašem. Kot kaže, tudi rumeni karton. Ja, to bo rumeni karton za gostujočega nogometaša Gala Kureža. Gal Kurež je torej kaznovan hitro po vstopu na igrišče. Nepravilno je oviral nogometaša domače zasedbe, sicer Gal Kureš, nedavni igralec ljubljanske Olimpije, pa tudi Brava in Tikveša, medtem pa Lendavčani takole v kazenski prostor, odbita žoga
je v nogah Rogaške, ampak le za trenutek. Tule ponovno Nafta, ki je v teh trenutkih spet malce bolj ofenzivno postavljena na igrišču. Prve te kombinacije tudi tokrat niso prinesle uspeha in Rogaška gre v nov napad. Med dvema nogometašama preigravanje, izgubljena žoga, pa ponovno pridobljena. Spet je tu Lendovska zasedba, ki gre v nadaljevanje te akcije. Žan Bešir je poskusil, dobil je uporabno žogo, potem pa prenos igre na drugo stran. Pa spet nedovolj natančna podaja in ponovno so tu gostje iz Rogaške. Samo še 5 minut ter sodniški dodatek do zaključka obračuna, ki v tem trenutku obeta, da bo to prva tekma, ki ne bo končana v 90 minutah. Še en prekršek, še enkrat zaustavljena akcija, spet Lendovčani lahko hitro nadaljujejo, pravzaprav Bešir. Bešir pa potem povratno nazaj, spovratno podajo na igrišču. Vujica, takole pritiskrem vratarja, Nemeta, dolga podaja v globino, tule je priložno za domače, izbija Ajdin Mulalić, ki je šel pravočasno iz svojih vrat. Tule še en prekršek, tokrat Beširja, še en prosti udarec, takole pa gre Rogaška hitro proti kazenskemu prostoru domače ekipe, na pomoč tudi vratar Nemet, ki pa je imel nekaj težav. Žoga je šla preko noge in končala izven igrišča, ponovno bo to out za ekipo Rogaške. Rogaška, ki pritiska, sicer pa tiste glavne minute pritiska so minile brez doseženega gola. Zgolj okvir vrat Lendovske zasedbe se je zatresel. Tule še enkrat nadaljevanje, pa ponovno poskus globinske podaje. Tudi tokrat so bili Lendovčani na pravem mestu, pa še en prekršek. Še enkrat nepravilno oviranje igralca, Stjepan Igrec je bil tule. 25-letnik v vrstah Nafte. Tudi on je hrvaški nogometaš. Še ena dobra podaja, obetavna v konico napada. Toda malo je Lendovčanov sedaj na drugi strani. Kljubu se mu tule kombinirajo, še vedno imajo žogo v svoji posesti, pa se je potem kar hitro zapravili. In spet je na potezi Rogaška Ruškovač, ki je tule podajal naprej, pa še ena izbita žoga, ponovno Bešir. Bešir in Vujica. Še eno dobro preigravanje, prenos igre na drugo stran, pa še ena dolga podaja v globino, tudi tokrat pokriva Rogaška ta prodor. Tudi dobro preigravanje, zadržal je žogo v svoji posesti Kureš in tule nadaljevanje rezervist gostujoče ekipe Patrik Mič, pravzaprav dva rezervista, Oskar Drobneta, sta sedaj izpeljala tale napad, ki pa je bil zaustavljen z žogo v avtu, ampak nadaljujejo ponovno gostje Antonijo Majcenič, poskus globinske podaje v kazenski prostor, spet je gostujoča zasedba visoko postavljena na igrišču. Pa še enkrat nedovolj natančna žoga, kljub vsemu brez kakšnega oklevanja gostje. Žogo izbijajo z igrišča, še enkrat bo to podaja iz avta. Oskar Drobne. Seveda skrbi, kako premagati Radomlje na nedeljskem obračunu. Takole pa je izgubljena žoga, še enkrat. Tako je tudi hitro priborjena znova Majcenič. Majcenič v kazenski prostor. A nekaj težav so imeli sicer v taboru Nafte, toda odbitek v rokah Ervina Nemeta ponovno zanesljivo. Zmanjkuje časa, tule Bešir ponovno, samo še minuta 15 do konca tega obračuna, ki je še vedno brez zadetkov. Tule je spet Oštrek. Oštrek, Stjepan Oštrek, pa ponovno Bešir, napaka. Žoga mu je pobegnila z igrišča in spet out, ki ga bodo izvedli igralci Rogaške. Zadnja minuta obračuna. Ja, tule so Lendovčani prestregli podajo. A potem tudi prekršek. Prekršek v napadu, prosti udarec.
pripada ekipi Rogaške. Tokrat je padel Majcenič, prekršek nad njim pa je naredil Mihael Rebernik. In zadnje pol minute v okviru 90 minut za ekipo Rogaške v novem napadu. Tudi tokrat Lendavska nafta dobro odreagirala. Potem pa še ena podaja v globino, ni bilo, kot kaže, prepovedanega položaja. In tudi prekršek na zadnje v napadu. Obležal je domači nogometaš Erniša. Hkrati pa tudi morda prepovedan položaj glede na reakcijo sodnika. Kakorkoli, tokrat ni bil uspešen Galko Ureš v konici napada in ponovno je tu Ervin Nemet. Medtem že teče sodniški dodatek v Lendavi. Zagotovo bi bila tudi vrstna osvežitev za zmagovito ekipo, če bi zadetek padel sedaj, da ne bi bilo treba igrati te dodatka, glede na to, da za oba tabora pomembni obračuni v nedeljo. Še enkrat gre Rogaška v napad, tudi tokrat je bila akcija zaustavljena. Torej tisto, kar so imeli v svojih nogah, so gostje zapravili. Na drugi strani morda malce dlje od vodilnega zadetka Lendavska nafta. Še enkrat pa met iz avta, ko smo v že zadnjih sekundah obračuna, druga minuta sodniškega dodatka, še ena žoga malce dlje v napad. No, tudi Lendavčani vendarle z novim poskusom, to da Rogaška se še enkrat uspešno brani, žoga gre spet daleč na domačo polovico, Blaž Urh. Blaž Urh je izgubil dvoboj. Pa potem podajo v globino, ni bilo prepovedanega položaja. Tule so igralci Rogaške poskusili, pa spet preigravanje, ki ni bilo uspešno. In takole Oštrek. Oštrek. Tule nadaljevanje, še ena podaja v kazenski prostor pred vrati, pa rešujejo igralci Rogaške. Izteka se druga minuta sodniškega dodatka, napaka sedaj domačih, ki so želeli preigrati out. Medtem še en prekršek, še en udarec po nogi, še ena prekinitev, prosti udarec za ekipo Rogaške. Tretja minuta se je začela. To bo zagotovo še ena dolga podaja v globino. Ne, vendar le kratka podaja pa nadaljevanje. Torej tretja minuta že teče sodniškega dodatka. Nekaj več prostora za nadaljevanje akcije po desni strani, potem še enkrat nedovolj natančna podaja in tule imajo domači težave in kot so si priigrali. Sedaj gostje, tam je Bešir izgubil dvoboj, morda bil tudi oviran ob tejle situaciji, to da nazadnje žoga, ki je končala v kotu in sicer v četrtem oziroma tretjem kotu za Rogaško. 3-3 torej tudi v kotih, sedaj ko smo na pragu zaključka rednega dela obračuna, ekipi izenačeni in spet gneča pred vratarjem Ervinom Nemetom. Sodnik je blizu, torej bo imel tudi kaj dodatnega dela, ko bo pregledoval, kaj se bo zgodilo v tistih delčkih sekunde. Visoka žoga leti v kazenski prostor, zbijajo domači, potem pa še ena izbita žoga. Rogaška pritiska na drugi strani, priložnost za Rogaška, udarec in ali je bilo celo igranje z roko? Ni bilo. Igra gre naprej, žoga zanesljivo v rokah Ervina Nemeta. No, mislim, da je vsega konec na tem obračunu, da bomo vsak trenutek slišali zadnji žvižg sodnika na tekmi, ki se končuje brez zmagovalca po rednem delu, čeprav očitno še nekaj časa za še en napad. Torej teče že četrta minuta sodniškega dodatka. Tule sedaj Lendavčani v napadu. Toda niso uspeli, zgolj novo podajo iz avta so priigrali, vendar pa so ofenzivno naravnani sedaj. Josip Vujica prepušča tudi tale met roko Erniši. Rok Erniša torej. Ne bo časa, torej konec je torej obračuna.
V športnem parku v Lendavi, torej brez zmagovalca v rednem delu obračuna Nafta 1903 Rogaška. Bliže so bili zadetku gostje, zadeli so tudi okvir domačih vrat, toda enostavno niso bili dovolj spretni, da bi katerega od obetavnih napadov tudi zaključili, predvsem tiste minute obleganja, ko so bili nekaj dolgih minut okrog kazenskega prostora, domače ekipe pa enostavno niso uspeli miriti v polno, tako da bomo sedaj spremljali še nadaljevanje tega obračuna čez nekaj trenutkov.
V športnem parku Lendava se bo nadaljeval pokalni obračun, zadnji v osmini finala slovenskega nogometnega pokala, pokala pivovarne Union Nafta 1903 Rogaška. Ni bilo zadetkov, ni bilo zmagovalca, seveda po rednem delu in pred nami je podaljšek 2x15 minut na obračunu, ki bo torej dal zadnjega potnika v četrtfinale slovenskega nogometnega pokala za letošnjo sezono. Danes že odigrana dva obračuna. Mura je brez težav nižjeligaša Martijance premagala s 3-0, Olimpija pa je proti Kopru dvakrat vodila, tudi na zadnje, kar visoka zmaga Kopra 4-2 na stadionu v Šiški, kajti v Stožicah opravljajo menjavo travnate površine. Tule Rogaška spodaja proti robu kazenskega prostora, tudi udarec proti vratom in še ena žoga več, ki je letela neposredno v sredino vrat, torej tudi tokrat brez kakšnih težav za vratarja. Tudi v samem rednem delu obračuna kar nekaj podobnih situacij, torej udarci po sredini vrat predvsem. Tule še enkrat v napadu Rogaška, Lendavčani so se uspeli obraniti tudi v tejle akciji, ali bodo šli sedaj malce močneje v napad. Nekaj dolgih minut so bili kar na težkih preizkušnjah, ko je Rogaška pritiskala proti njihovemu kazenskemu prostoru. Tule še ena žoga v konico napada. Ja, in tule so spet ofenzivni, gost je ostra podaja, pa še ena odbita žoga in še enkrat dobro preigravanje. Poskus podaje na zunanjo pozicijo brez uspeha. Lendavčani so bili na pravem mestu, tule pa še en oster prekršek. Tokrat je obležal domača desetica Stjepan Oštrek, prekršek z hrbta. In znova prekinitev igra bo seveda šla naprej. Druga minuta sodniškega dodatka teče. Kot kaže pa težave za enega domačih nogometaša v kazenskem prostoru, tako da bo, kot kaže, potrebna še dodatna pomoč. Ne, vendar ne, igra bo šla naprej in tule je Stjepan Oštrek. Mitja Novinič pa bo podal po sodniškem žvižgu. Kapetan domače ekipe Jean Flis je kapetan gostov. Še enkrat out, še enkrat so na potezi nogometaši Rogaške, ki gre dole ponovno prek sredine igrišča. Tule je David Sim. Še ena neuspela podaja in ponovno out. Spodaj je trener domačih Jožef Božik. In tule je ponovno David Sim. Mladi 20-letni igralec Simu preigravanje. No, potem pa je izgubil dvoboj in tudi žogo, ki ponovno pripada Lendavski Nafti. Nafta že kar nekaj sezon v vrhu drugoligaškega nogometa, torej zaenkrat še brez preboja. Še enkrat pa podaja proti robu kazenskega prostora. Takole bodo nadaljevali ponovno iz avta. Gost je žoga za Gala Kureža, ponovno je prepušča Simu. A spet malce preveč ambiciozno nadaljevanje akcije in tule so spet na potezi igralci Nafte. Vendar pa kar precej stisneni, malo manevrskega prostora imajo na igrišču, takole kombinirajo gostujoči nogometaši. Ja, Kureš v dobro preigravanje, zaustavljenje bil in tudi prekršek naredil, tako da so spet na potezi igralci Nafte, spet pa bodo krenili izpred svojega kazenskega prostora oziroma kar precej stisneni tam proti kornerski zastavici. Ja, kar hitro teče čas, sedaj že četrta minuta tega prvega dodatka. V tem delu tekmovanja, torej po ena tekma v vsakem rangu tekmovanja in tudi podaljški oziroma streljanje najstrožjih kazni, če potem ni zadetkov. V okviru MNZ-jev so ekipe igrale takoj na najstrožje kazni, če ni bilo zmagovalca.
Še enkrat v globino, pa spet Lendavčani, ki posredujejo, ponovno Rogaška. Ja, tu je še en prekršek, očitno ne, tako da je igra stekla naprej. Ervin Nemet pa je šel pravočasno iz svojih vrat, tudi tokrat odličen tajming tega vratarja. Še enkrat več je Ervin Nemet zaustavil poskus. Ervin Nemet je mađarski vratar v vrstah Lendavske Nafte, tule pa še enkrat Rogaška, pa spet podaja bolj kot ne na pamet v konico napada in tudi tokrat zanesljivo vratar Nemet. Mislim, da je še prezgodaj za razmišljanje o najstrožjih kaznih, ampak če bo šlo v takem tempu naprej, potem se utegne tekma tudi v to smer podaljšati. Še ena dolga podaja, pa vsem na pamet oziroma brez pravega cilja. In tule je ponovno Nemet. Ni edini mađarski nogometaš v vrstah Lendavske Nafte. Tudi Dinjes je od tam. Pa potem Laurent Sebastien iz Alea Gersega, posojen nogometaš. Pa tudi David Zoltan, pa ja, seveda Nemet in pa Andraš Murar, še ena oduzeta žoga, potem pa Lendavčani, ki so prišli ponovno do nje, Pešer odlično podaja v globino, potem pa Stjepan Oštrek, ki je poskusil nadaljevati, a je bil zaustavljen in še enkrat gre žoga proti sredini igrišča, takole se borijo za njo Lendavčani, odlično preigravanje, odličen prenos igre tudi na drugo stran. Pa pozicija za udarec proti vratom, morda malce preveč oklevanja in ni uspel Rok Erniša. Morda bo v tem drugem poskusu kaj bolje. Oštrek. Oštrek in Sim. Oštrek išče pozicijo za predložek in priboril je podajo iz kota za svojo ekipo. To je sedaj četrti kot, prvi nasploh v tem sodniškem oziroma v podaljšku obračuna. Sedma minuta teče v tem trenutku. Lendavčani pa so v poziciji, da zapretijo sedaj. Svojo postavitev imajo pri prekinitvah, torej više se postavijo na rob kazenskega prostora, pa potem stečejo znotraj tule na prvo vratnico, na bližjo vratnico. Še enkrat izbita žoga, še enkrat je končala v kotu. Še peti udarec iz kota za zasedbo domačih modrih. Tudi tokrat neposredno proti vratom in brez težav za vratarja Ajdina Mulaliča, ki je bil pozoren tudi na ta domači poskus. Ja, spet kar precej enakovredna igra, sicer smo se že prej spraševali, kakšna bo igra že pred začetkom oziroma že v prvih minutah, kaj utegne ponuditi dvoboj med zadnjim prvoligašem in pa prvim drugoligašem. Tu je še ena prestrežena žoga, tudi spet bolj kot ne na pamet podaja v nadaljevanje Blaža Sintiča in tule spet Rogaška v napadu prek Charlesa. A še eno uspešno preigravanje podaja v globino, tule nadaljevanje dobro so posredovali ponovno v domačem taboru, pa še ena visoka žoga, ki je odletela na drugo stran. Blaž Urh je sicer prej posredoval, tule pa nadaljevanje Rogaška, spet torej pritiska David Sim, Sim v kazenski prostor, pa spet žoga, ki je preletela vse igralce, tule je Josip Vujica, prepuščajo gol out ponovno za vratarja Ervina Nemeta. Medtem tudi menjava v tem sodniškem dodatku, oziroma v dodatku obračuna, pravzaprav z igrišča odhaja 27 tica, Sim namesto njega, pa vstopa številko 66, Luka Kambič. Luka Kambič je torej nova ukrepitev igre danes v Lendavi v taboru Rogaške. Oskar Drobne torej ponudil še enemu priložnostu, še enemu igralcu sklopi priložnost. Torej že peti igralec, se menjave so izkoristili v taboru Rogaške. Medtem ko smo v deseti minuti prvega dela podaljška tega obračuna,
Seveda mi sodniški podaljšek, kot sem prej lepo motoma dejal, takole nadaljujejo. Spet gost je tule, pravi igralec, ki je vstopil, Luka Kambič. Luka Kambič je iskal pozicijo za predložek, to da je nazadnje žoga, ki je končala izven igrišča, ponovno v avtu, spet za Rogaško. Dobra pozicija za predložek, tam so Lendavčani na pravem mestu, to da ne tudi dovolj zanesljivi, žogo so poslali iz igrišča, Rogaška prihaja do prvega kota v podaljšku tega obračuna, sicer svojega četrtega, pet kotov so izvedli gostitelji. Še ena ostra podaja v kazenski prostor, tam gneča in dobro posredovanje vratarja, potem ko je bil blizu Charles z glavo, ne najbolj zanesljiv z udarcem z glavo in Ervin Nemat tudi tokrat zanesljivo lovi žogo, skratko podajo sedaj zaposluje svoje branilce. Teda ta podaja spet bolj kot ne na pamet prek sredine igrišča brez pravega cilja, sicer Rogaška bo nadaljevala z akcijo. Še en prenos, odličen prenos igre, spet obetavna žoga v nogah gostov, teda potem sta se dva soigralca zapletla, pred vrati morda šla tudi malce preveč proti sredini ob dolgi visoki podaji, žoga pa ponovno izven igrišča v golavtu. Sodniški žvičk, še bo treba počakati, ali se pripravlja še kakšna menjava. No, v domačem taboru je na vrsti menjava, gostje so že opravili vse. Na igrišče bo vstopil Silvio Pigac. Tule je torej menjava v domačem taboru, številka 17. Silvio Pigac prihaja na zelenico športnega parka v Lendavi. Játék Borblár Szintics, 19-es számmal Végrosztoka, a játék a belé, az Strömbe szerem lesz, 17-es számmal Szilvia Pigac. Tori Pigac je zamenjava za Szintica, če sem dobro videl. Igra gre torej naprej, tule so spet na potezi domači, čeprav so kar precej stisteni, sicer tudi en padec, ampak brez sodniškega žvižga. Denisa Šabanagiča iz Ljubljane, ponovno Ervin Nemet. Ja, ne verjamem, da bi igralci že v tem trenutku nekako kalkulirali o tem, kaj lahko prinesejo najstrožje kazni, če bodo njih prišlo, ampak v tem trenutku se vendarle bolj malo dogaja, kar se samih neposrednih akcij in udarcev proti vratom tiče. Še naprej kar precej disciplinirana igra na obeh straneh, tule sicer nova napaka gostov in znova Lendavčani iz avta, tokrat bo avt, kot kažem, metal kar Žan Bešir. Atraktivno speto in nadaljevanje, Oštrek kombinira, Oštrek je bil zaustavljen na nedovoljen način, oviral ga je Mikša Vujčič. In pozicija je ugodna za še en predložek v kazenski prostor. Tudi ni prav veliko domačih nogometašov tam proti robu kazenskega prostora, šele sedaj se selijo. Tja gre sedaj tudi Blažur, ki je branilec ekipe. Torej vsi tisti, ki so zadolženi za skok igro. Žoga pa bliže igralcem. Na zadnje so jo izbili gostje, čeprav so sedaj pod pritiskom. In tudi znova Oštrek na potezi. Oštrek dobro preigrava, pa potem izgublja dvoboj. In nazadnje še en out za ekipo Rogaške, ko se bližamo zaključku prvega dela podaljška tega obračuna. Torej prvič v tem rangu, torej v osmini finala, brez odločitve po rednem delu obračuna. Še ena izbita žoga, še ena dolga, podaja v globino, tudi tokrat brez uspeha. Oskar Drobne je malce bolj aktiven, morda tudi nervozen ob robu igrišča, glede na reakcije. Še enkrat v napad žoga. V
Tako je, še enkrat out, tukaj ponovno za domačo zasedbo, kapetan ga je priboril, Mitja Novinič, še enkrat Bešir, ki se je tudi pomaknil na bočno pozicijo. Ja, tukaj dobro kombinirajo domači nogometaši, v napad je šel Stjepan Igrec, ampak tu je sedaj na potezi ekipa Rogaške, ali pa podaja v globino. Vendar pa na pravem mestu ponovno domači. Pigac je bil tule in spet gre v napad lendovska ekipa. V zadnjih sekundah tega prvega dela podaljška, morda vendar le še dovolj časa za udarec proti vratom, toda še ena izgubljena žoga. In potem še ena dolga podaja v globino napada. A tule so lahko nevarni gostujoči nogometaši. Tudi udarec proti vratom, malo je manjkalo, mimo vrat je švignil tale udarec in brez spremembe rezultata. Ja, tu bi lahko Rogaška prišla do kar obetavne prednosti, ampak ni se išlo in brez spremembe rezultata tudi v 106. minuti tega dvoboja za napredovanje v četrtfinale pokalnega tekmovanja. Skoki so ga dobili nogometaši Rogaške, pa potem tudi nadaljujejo z akcijo. Ja, tu je precej prostora tudi za udarec proti vratom, pa še naprej kombinacije. Potem pa tale udarec, spet žoga visoko preko vrat, sicer dobro pripravljen udarec in tudi zaključek prvega dela. Podaljška, tudi tokrat brez zadetkov. In morda se res vse skupaj nagiba k temu, da bo padla odločitev po streljanju najstrožjih kazni. Kratek predah bodo imeli igralci v Lendavi, hitro se bo torej obračun nadaljeval še z drugim delom dodatka tega pokalnega obračuna. Zadnji del dodatka v Lendavi, v športnem parku Lendava na tekmi osmine finala slovenskega nogometnega pokala med domačo Nafto 1903 in Rogaško. Mreži še vedno miruje ta stres, vse je okvir domačih vrat v ofenzivi Rogaške v drugem polčasu. To pa je bilo tudi vse, veliko streljev je bilo, vsaj pogojno rečeno veliko, ampak vsi so nekako leteli proti sredini vrat, čeprav sedaj proti koncu prvega dela dodatka tudi zrela priložnost za Rogaško, a je žoga letela mimo domačih vrat. Tule je Mulalić, ki je šel spet malce više in bo žogo poslal tudi dlje proti robu kazenskega prostora. Skok je sicer uspel Rogaški, Rogaška je tule morda nevarna za udarec proti vratom. Nafta se je že postavila v obrambo, potem pa še ena visoka žoga v kazenski prostor, bolj kot ne nabijanje, ampak
Rogaška ostaja na polovici nafte, takole nadaljuje Charles. Še na visoko dvignjena noga in ponovno indirektni prosti udarec, še eno nevarno igranje in še enkrat je sodnik Denis Šabanagić iz Ljubljane zaustavil igro. Še ena podaja, ki ni bila uspešna, preprosto preveč na pamet žoga, tudi tokrat igranje z roko, sodnik ni zaustavil igre in tule gre Rogaška v nov napad. Tako je tudi predložek v sredino kazenskega prostora, tam izbijajo gostitelji, toda žoga je v nogah gostijoče zasedbe še naprej. Tule je Majcenić podaja nazaj svojemu kapetanu Žanu Flisu. Flis še enkrat pri žogi. Enkrat žoga v globino, tule je spet nekaj obetavnih pozicij, tudi predložek je sprva bil kar precej obetaven, tudi na zadnje žoga, ki je ostala v nogah nafte. Nafta je še enkrat priborila žogo, ampak ne tudi napada, tule so spet gostje prek kapetana, ki lepo kombinira, tule je Kregar je podal, Kregar je padel brez prekrška, sam se je spotaknil, tu seveda ne gre za prekršek. Ga podaja v konico napada, pred Oštrikom pa ponovno igralci Rogaške. Majcenić, odličen prenos igre, Ruškovački na drugo stran, to da ne dovolj natančen, zato pa tudi nadaljevanje domačega napada brez prepovedanega položaja, pa tale poskus, vprašanje ali predložek ali strel proti vratom. Sicer z razdalje smo videli zanimiv poskus takoj na začetku obračuna, ko je igralec Rogaške poskusil pretentati domačega vratarja in ta je imel kar precej dela, da je visoko žogo ukrotil in jo zadržal izven vrat. Tule nadaljuje Vujica. Pa spet Rogaška v naletu. In tule je dobra pozicija za udarec proti vratom, priložnost imajo igralci Rogaške, to da spet so malce zakomplicirali, vse skupaj sicer njihov napad še traja, še ena podaja, tudi tokrat je nafta dobro odreagirala in tule gre v akcijo sedaj Igrec ima precej prostora, tudi soigralci se vključujejo v napad, Igrec pa je uspel pravzaprav pridobiti že izgubljeno žogo, pa še drugič, ja, uspešno je oddal svojemu kapetanu Noviniču, iz ozadja, sedaj tudi Pigac. Zelo obetaven je bil začetek tega protinapada lendavske nafte, ki pa se je potem zaustavil ob dobri obrambi Rogaške, pa še enkrat več neuspešni, toda tudi Rogaška, ne, spet nekaj nabijanja žoge. Pa ponovno na potezi gostje Ruškovački. Ruškovački, spet odličen prenos igre, sedaj se seli gostijoči napad, tule obetavna akcija, ki jo imajo v svojih nogah. Gost je še ena akcija, gol! Iz neposredne bližine med dvema domačima nogometašema je v polnomerju Oliver Kregar. Kregar je torej v 110. minuti zadel za vodilni gostijoči zadetek. Oliver Kregar, torej 24-letni igralec Rogaške, je po obetavni akciji tudi zaključil malce premalo pozornosti v domačem taboru. Med dvema domačima nogometašema je prišel do udarca in žogo uspešno spravil v mrežo. Torej Rogaška se zdi, da bo v tem trenutku oziroma v tem večeru še en preživeli pokalni prvoligaš. Torej, ob Radomljah, ob Muri in Kopru, morda tudi Rogaška, sicer pa, kot sem že prej poudaril, zanimivo je, da ni več v pokalnem tekmovanju ekip, ki so na prvih štirih mestih, kar seveda marsikaj pomeni tudi v boju za Evropo, če bi torej želel, kateri od ostalih prvoligašov, predvsem ima tu jasne ambicije. Ekipa Kopra priti do evropske vozovnice bi seveda moral osvojiti pokalno tekmovanje. Skok Rogaške.
tako zbita žoga, ali bodo Lendavčani sedaj pritisnili in morda prišli do izenačenja in podaljšanja tega obračuna. Spet dobre kombinacije. In tudi kar precej prostora za predložek v kazenski prostor. Lepa žoga leti v kazenski prostor, izbijajo igralci Rogaške. Spet malce bolj dale, Charles je tudi izbil žogo, potem pa nadaljevanje. Izgubljena žoga, brez prekrška. Tukaj neuspešen Mijić. Igra gre naprej, tule ponovno Lendavska Nafta, ki pritiska pozicija za udarec proti vratom, pa še vedno Oštrek in gol! Kakšen zadetek Stjepana Oštreka! Izenačenje v 112. minuti. Oštrek je zares izjemno pomiril in zadev Ajdin Mulalić brez možnosti. Žoga je letela pod stičišče Stative in Prečnika za izenačenje na 1-1 v Lendavi. Torej, vendarle se v tem trenutku obetajo najstrožje kazni, če ne bo še kakšnega zadetka. Oštrek je tudi sicer uspešen strelec Lendavske Nafte. Je tudi med najboljšimi strelci nasploh druge lige, dosegel je 9 zadetkov v drugoligaškem tekmovanju v tej sezoni, tudi 2 gola z najstrožjih kazni. Torej 1-1 je v Lendavi to, kar smo čakali. Skozi vseh 90 minut se je nekako zgodilo v podaljšku tega obračuna, ki je sedaj že v 113. minuti. Ja, tako je enakovredna tekma, vendarle se sedaj kaže ta enakovrednost tudi s samim rezultatom, bo morda na koncu odločena po streljanju najstrožjih kazni. Tule Ajdin Mulalić, zelo dolgo si namešča žogo. Mulalić, tudi pa zelo nevarna igra in kot kaže, bo to rumeni karton za domačega igralca Mihaela Rebrnika. Rebrnik je kot kaže zadev prav Oliverja Kregarja, zagotovo nenamirno. Še drugi rumeni karton v domačem taboru, torej na žogo je šel Oliver Kregar. Rebrnik je visoko dvignil nogo in očitno sta trčila. Zato sedaj tudi ta prekinitev potrebna bo, torej pomoč, še ena prekinitev, ki bo še dodatno podaljšala tale dvoboj, ki se je začel ob 17:30. Kmalo bo ura 20, no kot kaže, le ne bo kakšnih hujših težav za Oliverja Kregarja, strelca Rogaške. Sicer zadnje uvrščene ekipe. Kregar je 3 gole dosegel v letošnjem prvenstvu, napadalec Rogaške, nadal še pokalni zadetek. Ena žoga v kazenski prostor, izbijajo Lendavčani, pa še ena dvignjena žoga. Takole pa domači kapetan razčiščuje situacijo Mitja Novinič. Pa še en prenos igre, tule Kregar, ki mu je spodrsnilo, kljub se mu zadržuje žoga v svoji posesti in je tudi uspešno pošilja na drugo stran soigralcem. Vujčič je bil tam, pa še enkrat ta igralec, še ena dolga podaja, tudi tokrat Lendavčani na pravem mestu. In sedaj še en napad domačih, ki pa je bil hitro zaustavljen. Kapetan Jean Flis je bil tule v napadu, ki pa ni uspel tudi nadaljevati z akcijo. Ena dolga podaja v napad, tokrat prekršek. Prekršek Lendavčanov, dobra pozicija spet, ki se ponuja ekipi Rogaške. Tokrat je prekršek naredil Blaž Urh. Blaž Urh, zanimivo, 2 igralca, številko
77, Gal Kuresh in Blaž Urh sta bila v tem duelu že tako ali tako v nogometu številka 77, ne tako pogosta, ko pa se igralca s to številko zapleteta, je to vendarle tako majčkeno naključje, presenečenje, ampak pustimo se skupaj tule, smo v zadnjih petih minutah podaljška tega obračuna in ponovno ima Rogaška v nogah žogo za morebitno novo prednost, neposredno proti vratom, pa spet po sredini Ervin Nemec, tudi tokrat brez kakšnih težav, še ena žoga, ki je bila pravzaprav sprožena zares precej po sredini vrat, kar nekaj podobnih je že bilo na tem obračunu, tule še ena dolga podaja v globino, tule gre se da je domača resetica Oštrek, ni uspel kapetan, Žan Flis je žogo odpeljal izpred svojega kazenskega prostora, tudi Lendavčani se tam dobro borijo, izgubili so žogo, izgubil jo je Bešir, tule napad zasedbe Rogaške Slatine, lepo sicer nadaljevanje, tudi brez težav, tudi tokrat za Ervina Nemeta in ponovno je žoga za vratarja Lendavske Nafte. Samo še 3 minute do konca in obetajo se najstrožje kazni. Gostje rešujejo, izbijajo žogo, Vujčič. Potem pa dobro nadaljevanje, spet gre torej Rogaška v napad. Eden zadnjih poskusov, ne, sicer še čisto zadnji. Še en prenos igre proti strelcu, ki je dosegel zadetek. Tule so še navarni gostje, tudi tako Kregar, kot tudi njegov soigralec povsem v konici napada, nista uspela v tejle akciji, torej v napadu je bil tudi Patrik Mijič in tudi tokrat Ervin Nemec zanesljivo pri žogi. Samo še dobri 2 minuti do konca obračuna, ki je v tem drugem delu podaljška tudi ponudil vrhunce, na katere smo čakali. Še en duel, ki ga je dobro opravil Žan Flis, pa še en prekršek, prosti udarec ponovno za Rogaško. Ja, vsi ti dodatki tega obračuna zaradi pomembnih tekem, ki čakata ekipi konec tedna v ligaškem tekmovanju, niste najbolj dobrodošli, ampak trenerja boste imela tudi nekaj dela oziroma nalog, da skupaj s pomočniki ekipi dovolj osvežita za nadaljevanje prvenstva. Rogaška torej v nedeljo proti Radomljam na tekmi, tako rekoč neposrednji tekmi za obstanek v prvoligaškem tekmovanju. Nafta bo gostovala na Koroškem, medtem pa še ena akcija Nafte, še en duel, ja, odlično zaustavljena žoga, pa potem nedovolj natančno oddana podaja in še enkrat gredo sedaj gostje v napad v zadnji minuti. Podaljška tega obračuna, ko se je Nafta uspela še enkrat rešiti, še en met iz avta in še ena menjava v domačem taboru. Torej tule že očitno v domačem taboru pripravljajo tudi najstrožje kazni, priložnost bo dobil še Tim Polič. Torej Rebernik z igrišča, na mesto njega prihaja Polič. Zaprav zaradi najstrožjih kazni, ki so, kot vse kaže, neizogibne na današnjem obračunu, ko iščemo še zadnjega potnika med osmerico najboljših, torej v četrtfinale letošnjega pokala pivovarne Union. Še en udarec proti vratom, zunani del mreže in vsega je konec. Mislim, da če bo zgolj še kakšen dodatek dodatka na koncu, glede na to, da smo že v 121. minuti obračuna in v obeh trenerskih štabih morda že sestavljajo seznam za izvajanje najstrožjih kazni. Ena visoka žoga na sredino igrišča, tam skok, ki so ga dobili, gosti v oči nogometaši, gostitelji se branijo, žoga ponovno z igrišča, še en met iz avta.
še enkrat izbijajo Lendavčani. Ja, vendarle, kot se kaže, še dovolj časa za še en napad. Ja, tukaj še enkrat iz obrata, gol! Zadetek Rogaške! Rogaška je zadela v polno in se veseli sedaj še enega zadetka v tako rekoč izdihljajih obračuna, ne bo torej najstrožjih kazni. Rogaška je zadela za napredovanje med 8 najboljših v pokalnem tekmovanju. Kakšen zaključek, pravzaprav, da tudi malce presenetljiv. Kdo je torej miril v polno sedaj v tejle akciji? Ali je bil to prav kapitan ekipe, ali se tam veselijo skupaj s Charlesom? Vsekakor pa Rogaška je uspela zaditi v polno v izdihljajih obračuna in to je tudi podatek, ki smo ga pravzaprav tudi čakali na tem obračunu. Torej Rogaška se je rešila, še preden bi prišlo do streljanja najstrožjih kazni, ki bi dali zmagovalca. Torej v vsakem primeru so se v obeh taborih nekako že pripravljali na to, da bo treba nekako priti do najstrožjih kazni, se prebiti preko njih, to da potem je padel zadetek, ki so ga torej zabili nogometaši Rogaške in se tako veselijo napredovanja v četrtfinale pokalnega tekmovanja. Torej še potrditev strelca zadnjega zadetka v polno je torej meril Osmita, Charles Moreira, Talisson. Nafta Rogaška torej 1-2. V četrtfinale pokalnega tekmovanja potuje še Rogaška. Hvala za pozornost, lahko noč.